ga nismo pravili. Tako je. Po oglasih bomo govorili z Galom Kurežem, ki pa je nogometaš Olimpije, mladi nogometaš, ki je še pred kratkim bil v mladinski sekciji. Se gledamo. Se gledamo. Dobro jutro! In lepo pozdravljeni. Pa smo! Tako, je dobro, da v Ljubljani ne sneži. Ja, res je. Tako, bom potem pokazal kakšne posnetke. Si bil včeraj zasnežena, ne? Da bodo pokazali, včeraj sem bil pa zasnežen. Do kolen. Še dobro, da se nam je uspelo vrniti v Ljubljano. Pa še dobro, da se vedno primerno obuješ s tistimi škorni. Škorni, zdaj ti škorne bom kar... Kar uporabljal jih bom, no, sem si rekel. Ja, sve, zato pa si jih imaš, ne? Lahko bi bili še mečkem bolj topli, ne? Lahko je bila ta podlakica noter malo bolj debela, ampak je pa... Dvojne nogavice gor. Ja, ne, ampak tako, ne, tak dvorezen meč so te škorni, ne? Aha. Na nek način ti ohranjajo nogo suho od zunanjih elementov, ne? A, ti ampak, jo pa vlažijo od notranjih. Če imaš pa dolg časa v bute, ne, pač se... Ampak se, to je tudi z gojzari, pa z vso to zimsko obutvijo, ki načeloma zelo dobro tesni, ne, in nogo greje. Drugače je bilo pa fajn. Drugače, odlično. Bom pol pokazal. Boš pokazal med kakšnim pozdravom vseh voditeljev ali pa kaj. Drugače pa dobrodošli ponovno v naši družbi. Ponovno je jutro, 8 je ura, no zdaj že mičken čez 8. In spet smo z vami, vse do 11. ure bomo z vami. Danes je torek. Če sreda je. Sreda. Maša, si še malo zaspana. Maša je še v torku, očitno. Budi se. Sreda, se pravi 9. december. Tako je. Danes je sreda, 9. december. In čaka nas kar pester dan. Tako, ne. Pester dopoldne, pa verjamem, da tudi dan. No. Pester dan, ne. In le še malo pa bo novo leto. Pa res bo hitro prišlo, ne, no. Zdaj bomo kmalo že na polovici decembra. Tako. In upajmo, da nam novo leto... predvsem prinaša več osebnih svoboščin. Ja, več druženja, osebnih svoboščin in zdravja. Ne? Tako je. To si želimo za novo leto. Drugače pa danes pripravljen pester program. Mm-hmm. Gremo do Pionirskega doma, ki so pripravili razstavo na prostem. Tam se bomo pogovarjali z Uršo Streher Benčina ali USB, kot rečemo prijatelji. Ja, USB jo kličete, samo res je, USB. In Bjanko Kršmanc. Razstava na prostem nova. Razstava na prostem. Pija bo govorila z njima, zagotovo bo zanimivo. Potem pa Urh Mlakor in Igor Kuna, ne? Ali Um in Kuna, kot sta poznana, morda ste jih že daj, ki je srečali na mnogih dogodkih nastopita, kaj te fanta sta res spretna verzov, ki se jih kar sproti izmišljujeta. Tako rekoč freestylerja. Freestylerja. Se smemo po slengovsko in zarazni. Ta prispevek je pripravil Rok in zagotovo so kaj za freestyler. Vso so veliko. Jaz sem slišal, da so cel omaž TV Ljubljana. Oh, wow, to pa komaj čakam. Tako. To pa komaj čakam. Potem je pa čas, da se gremo zopet malce potepat. Ja, in tokrat zopet uživo. Živo. Živo se bo Mateja Mateja Kregar Gliha je očitno res še torek za mene. Se bo uživo potepala v rubriki Skupaj na potep, ki je zdaj po novem vsako sredo. Danes prav posebna rubrika si jaz predstavljam. Kako se lahko po Ljubljani potepamo, tudi če dežuje. Tako, bomo preverili, kam nas lahko pot zanese, oziroma kam je najbolj primerno, da gremo, ko pada kaj z neba. Tako, potem bomo pa še spoznali Melito Kuhar in njeno svetovalnica. Svetovalnica z Melito. Ja, to pa je Majo prispevek. Tako da, ja, pestro bo različne teme, različni gostje, za vsakogar nekaj in vsak se lahko kaj novega nauči. Ali pa zabava zraven. Tako kot vedno pri nas. Vedno pa pri nas na začetku povemo tudi, kaj se je na današnji dan dogajalo, kaj v preteklosti. Tako v zgodovini. Mm-hmm. Ne? Zgodovino moramo poznati, da ne bomo ponavljali njenih napak. Ja. Čeprav jih veliko krat. Ciklična je skoraj, da rekli, kar govori veliko o človeški naravi. Ja, res je, lahko se... Samo opazujemo skozi zgodovino, recimo temu tako.
Drugače na današnji dan, 19.12.1437, Sigismund Luksemberški. Drugače tudi znan kot Sigismund II, če se ne motim, ogrski, češki, hrvaški in rimsko-nemški kralj, v bistvu rimsko-nemški cesar, ne? Se je po smrti prve žene poročil za najmlajšo hčerko Hermana II. Celjskega. Našo Barbaro. Barbara Celjska. Je, tako rekoč. Ki je bila cesarica potem. Da, najvišje priprezala po tej aristokratski lestvi. Ne? Za diplomatsko spretnostjo in nasprotovanjem heretikom si je pridobil tudi krono svetega rimskega cesarstva. Zadnje leta življenja pa ni imel več nobene prave politične moči. Umrl je na današnji dan leta 1437 na sprevodu v Pragi. Na sprevodu je umrl. To pa je način. To bi, lahko bi, greš s pompom, ne? Lahko bi več, tako je iz konja padel, ali sem zaspal na konju. Ja. Ne vemo. Drugače pa danes ima pa rojstni dan tudi eden menih ljubših igralcev. Me zanima, za kdo ga spremljam. Ljubši igralec. Ne? V ameriški državi Illinois se je na današnji dan rodil filmski igralec in režiser John Malkovich. A Malkovich, ja seveda. Svet ga najbolje pozna po vlogah, ko jih igra v ekscentričnih likih. Znan je po ekscentričnih likih. Tako je nastopil v filmu Nevarna razmerja, Na ognjeni črti, Ljudje in miši, Letaro prekletih in Biti John Malkovich. No, to je pa dost, je poseben, ta je zelo poseben film. Dvakrat je bil nominiran za Oscarja, vendar kipca Ameriške akademije za enkrat še ni dobil. Lahko jaz pa mislim, da John Malkovich si pa zasluži enega Oscarja. Ja, pa on ga v resnici niti ne rabi. Ma se ga, se njemu je pomagal. Tako je kulten, da je... On je res tako. Ja, da. Oscarja za kultnost, ne? Ja, mogoče ga bo dobil za življenjsko delo, ne? Ker zdaj v tej novi seriji, no, novi seriji, lansko leto je šle, ne? Novi papež igra tudi papeža. Točno, ja. Ne? V bistvu mladi papež, novi papež, večjih je. Najprej je mladi papež, ker ga Jude Law igra. Jude Law igra, ja. Po se imenuje, pa se mi zdi novi papež, ali je mladi papež druga sezona. No, aha, novi papež. Po druga sezona je pa novi papež, je pa John Malkovich. John Malkovich papež, ampak ne bom več izdal, ne? Poglejte si. Na današnji dan se je pa od nas poslovil slovenski jezikoslavec Jože Toporišič, ki je umrl tega dne leta 2014. Je bil profesor na filozofski fakulteti v Ljubljani. Njegova velika zasluga je nastanek slovarja slovenskega knjižnega jezika in slovenskega pravopisa. Ne. Kar vsi dobro poznamo že iz osnovne šole. Si... Po Toporišiču, po Toporišiču, pa takole. Pa to in... Toporišič bi se obračal v grobu, so tudi včasih znali reči. Bil je redni član SAZU. Leta 1994 je prejel srebrni častni znak Svobode Republike Slovenije, dobil pa je tudi Zoisovo nagrado za življenjsko delo. Že mislila, da je dobil Zoisovo štipendijo. Verjetno bi jo imel. Bi jo imel, če bi, v tistih časih, ne vem, če je že bila. Ne? Verjetno on bi jo pa ne, ko on štiru... ja, ne, ne. Ja, ne vem, kdaj so začeli s Zoisovimi štipendijami. Morda bo kdaj to na današnji dan. Ta informacija. Ja. Lahko bi bila. Lahko bi bila. Misliš, da je bil rok morda Zoisov štipendist? Je, ja, je lahko preveriva. In vrv slovenskega pravopisa? No, kaj pa če ga kar vprašava, ne? Da bo iz prve roke povedal. Ker smisla, da po Toporišiču je ljubčka ti se, kljunčka ti se. Kljunčka ti se, kako ljubko, kako neskončno ljubko. Rok, kdaj si se nazadnje kljunčkal? Ja... Pred kakšnim tremi dnevi že dolgo, no, že nekaj časa, ne, ampak... Si si bil rojsten dan, ne, za rojsten dan. Za rojsten dan sem se malo kljunčil. Si se tok na kljunčko, da rabiš zdaj počitek. Da rabim, zdaj mi pa prav pa še malo počitka od kljunčkanja. Nisem imel štipendije, nisem, jaz sem bil precej len učenec, moram priznati. Ja. Tudi jaz sem bila, zato sem imela štipendijo, pa sem jo zgubila. To je pa še slabši. Joj, prelen, prelen za Zoisovo, prebogat za republiško. Pa povsod sem bil bliz, a veš, to je težava. Tako, ne, čist malo je manjka. Čist malo preveč. A ni tako, preveč imaš denarja, pa ne moreš dobiti denarja. To je težava. To pa je res težava. Če pa je kaj težava? Da imaš preveč denarja, pa ga pa ne moreš dobiti. Če ga rabiš še več. Če ga... Ker, a ga imaš potem zares preveč, ne? To je oksimoron. To je oksimoron, ko smo že pri slovnici, ne? To je res. Kaj bi rekel na bistroumni to? Bistroumni nesmisel. Bistroumni nesmisel, ja.
To sem si pa tudi jaz zapomnila. Nobenega drugega izraza, po mojem, ne? Oksimoron, bistrumi, nesmisel, to mi bo pa ostalo do konca. Drugač pa ne povem, Maša je bila zlata maturantka, ne, Luka, ti to veš? A res? Ja. Ej, meni je tudi čist malo zmanjkal. A res? A res, čist malo zmanjkal. Skoraj še nikoli zajcev. Če bi imel geografijo 5, pa če bi imel še slovenščino 5. Ja. Meni je tudi tako čist malo zmanjkal, Luka. Čist malo. Ne, sej, v resnici meni je, ker sem delala mednarodno maturo, mi je bila pretvorba tako ugodna, da sem bila zlata maturantka. Ne. Sama po sebi nisem bila. Ampak potem se je pretvarjali. Zlata maturantka na tehnikalijah. Na tehnikalijah, tako. V angleščini zlata maturantka, to pa je neki. Ne, po mednarodni maturi nisem bila, ko se je pretvorila v slovensko. Aha, okej. Ja. Mi smo take, ki so bili zlati maturantje, smo jih hecali, da zlato ti daje sijaj, ne pa sreče, tako kaj je Zlatko povedal. Ja, ne vem, nekateri bojda svetujejo, da naj bi se zlato podarilo za praznike, ne? Tako da nekaj že šteje. Zlato je nedvomno lahko lepo darilo, ne? Če to podari nekaj zlata, ne? Sploh morda naložbenega zlata. Ja, to je. To pa kar, ne. Ampak je zlato, to se najbolj splača. Sam pustiti, ne ga nič prodajati. Ja, če ga res finance, ni treba prodajati. Bodo kakšni na sveti nesprokonjaka. Finance, ja. O ponedeljkih so finance. Osebne finance, o ponedeljkih, ne? O ponedeljkih, tako, če se ne motem, s gospodom Petrom Slapšakom. Tako. Drugače je pa danes dan božičnih voščil in voščilnic, pa me zanima, če vidve to še pošiljata tako fizično tudi. Ker nekateri še vedno tudi v teh časih pišejo božične voščile in jih pošiljajo. Ne, jaz grem kar fizično. Od vrat do vrat. Od hiše do hiše. Ampak letos se deram pod okrom, tako. Maša, pod oknice. Srečen božič in veselo novo leto. Maša, dokler me ne polije z vedrom vode. Pa tako, Maša, še kakšno pesmico, tist kot pod okničarja, veš, ali pa v Christmas Carol, veš. Ja. Koledniki. Koledniki se reče. Tam koledniki so pri nas za Svete tri kralje, ne, to je razlika. Čeprav Svete tri kralje pri nas ne praznujemo, ne, tako zares. Ja, ampak vam povem eno zgodbo, jaz sem bil vedno koledniki in sem za Svete tri kralje okrog hodil trko, zbirali smo denar za v Afriko, za misionarje. No, in zmeri sem zamudil na prvi sestank in zmeri sem bil pojun ta črn, a veš, kaj... Baltazar. Ja, zmeri tist, kaj je zamudil, a ne, one dva sta se smenila, o, jaz bom Gašper, jaz bom Miha. Kdo je pa še z nami rok, on bo pa poje kar bolj težen. In so me z uno pasto začevle, ki ne gre dol, so me direkt vzž na kožo. To ni bilo neki, kakšno umetniško delo, ampak sam ti počes. Tako da, to je bilo bolj težav. Bilo je pa zmeri fino, dobili smo dosti enih sladkari, pa velikega denarja smo zbrali. No, to je pa tudi važno, ne. Revne otroke, ja. Pa tudi razveselili ste ljudi, ne. Kaj to pa smo, to pa smo. Pesem ponese v srce veselje. Kdo in veselje, moje zlo ne misli. Veselje nas pa ponese v oglase. Tako. Tako da mi gremo na hitro v oglase, po oglasih pa rok za aktualnimi novicami, prometom in vremenom. Se gledamo. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel.
Dobrodošli v oddaji V nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Dobrodošli nazaj v našo družbo. Smo že kle, smo že nazaj. Smo že kle, kratki in sladki oglasi, zato da gremo lahko čim prej po prvo porcijo aktualnih informacij z Rokom. Tako da, Rok, povej, kaj je kaj aktualnega? Ja, živjo za vaju in za, seveda za naše gledalke in gledalce imam eno zanimivo, pozitivno in lokalno novico. In sicer mestna občina je ponosno razglasila prejemnike nagrad Marjana Rožanca, seveda mestna občina Ljubljana, kar je najvišje občinsko priznanje za šport. Letošnji prejemniki so košarkarski superzvezdnik Luka Dončić, ki je svojo pot začel na osnovni šoli Mirana Jarca, nadaljeval pri Union Olimpiji, zdaj pa kraljuje v ameriški ligi NBA. Nagrado bo prejel tudi Žan Kranjec, ki se je smučarskemu društvu Novinar pridružil že pri 10 letih in že v otroških kategorijah navduševal trenerje, kasneje pa še vse ostale smučarske navijače. Za dolgoletno delo na področju športa je nagrado prejela tudi Tatjana Polajnar, ena najboljših slovenskih rokometašic vseh časov, ki je po končani športni karieri svojo prizadevnostjo močno pripomogla k prepoznavnosti žensk v športu in razvoju ljubljanskega športa. Nagrado za delo na strokovnem in organizacijskem področju pa je prejel Lojze Pungarčič, ki je v atletiki predvsem kot trener nepretrgoma prisoten že 65 let. Treniral je številne uspešne atletinje in atlete, ki so postavili več kot 30 državnih rekordov v tekih na različne razdalje ter osvojili skoraj 100 naslovov državnih prvakov. Bil pa je tudi eden od pionirjev tekmovalnega gorskega teka pri nas. Ja, vsem prejemnikom seveda iz srca čestitamo. Odlično. Ja, čestitke res vsem, ne? Tako. Za vse zasluge. Ja, no, pa poglejmo še, kakšno bo vreme. Kaj pa promet? Kaj pa promet? Aha, še promet, ja. Seveda, ja. On bi to kar preskočil. Ja, sem tudi na torku, seveda. Zdaj bomo imeli si ta izgovor. Ja. Povej promet za sredo, ne za torek, prosim. Ja. Zato, no, tako, ja, dobro. Samo trenutek. Ja, zdaj sem jaz tudi kar še na vremenu. Takole. Se upravičujem, no pa poglejmo promet. Pneumatika ovira promet na primorski avtocesti na prihitevalnem pasu pred priključkom Vrhnika proti Ljubljani. Zaradi prometne nesreče je promet oviran na mariborski vzhodni obvoznici med priključkom Maribor vzhod in pokritim vkopom Malečnik proti Šentilju. Predor karavanke na gorenjski avtocesti proti Avstriji občasno zapirajo zaradi kontrole na avstrijski strani. Zato je tam tudi nastal 4-kilometrski zastoj tovornih vozil. Vozila so trenutno na odstavnem pasu. Na Štajerski avtocesti med priključkom Pesnica in prehodom Šentilje proti Avstriji nastal 6-kilometrski zastoj tovornih vozil. Na Vipavski hitri cesti med razcepom Nanos in priključkom Ajdovščina ter na regionalni cesti pod Nanos Manče Vipava piha burja prve stopnje, zato je prepovedan promet za počitniške prikolice, hladilnike in vozila s ponjavami do 8 ton. Aj, vedel sem, da bo rekel do 8 ton. Pa, ti ja, to si je neka ta meja, ne 8 ton, ne vem. Ampak ja, ko piha burja prve stopnje, tako da ja, na primorskem... Pa vedno vsi rečete, veš, na koncu, ne, tovorna vozila s ponjavami do 8 ton. Ne, pa njih je največ, kakšni prikolice, počitniške prikolice. Kdo gre zdaj iz počitniške prikolice? Ja. Sej noben ne gre, sej jih ni nikjer. Verjetno ne, ampak treba je pa povedati. Sej, veš, vedno se najde kakšen kljukec, mi rečemo. Lukec, kljukec. Lukec, kljukec, ja. Če bi bile občine odprte in če bi bil jaz sedaj prost, bi prav z veseljem mahnil na morje. Bi bil ti ta kljukec. Ja, bi bil ta kljukec, ja. No, pa poglejmo še vreme. No, zdaj pa lahko, ja. Lahko.
mi dovoljujeta. Ja, požegnano imaš. Danes dopoldne bo oblačno z občasnimi padavinami. Meja sneženja se bo ponekod spustila do nižin, no ampak naj povem, da v Ljubljani pa snega ne bo, ampak dež. Popoldne se bodo še lahko pojavljale krajevne padavine, ki bodo najkasneje ponehale na severovzhodu. Ob močnejših padavinah lahko tudi po nižinah sneži, na Primorskem pa, kot sem omenil, bo pihala šibka do zmerna burja. Ponekod v notranjosti pa severovzhodni veter. Temperature v Ljubljani bodo od 0 do 2, na Primorskem pa od 6 do 12 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno oblačno in ponekod megleno, nekaj jasnine bo na Primorskem. Predvsem na jugu lahko nastane kakšna ploha, temperature pa bodo od minus 1 do 5, na Primorskem pa od 6 do 11 stopinj. Zdaj pa še opozorila, danes zjutraj lahko na jugo zahodu nastane še kakšen močnejši naliv, zjutraj pa lahko morje poplavi nižje dele obale. Zaradi obilnega sneženja je predvsem v Julijskih Alpah povečana nevarnost snežnih plazov, tako da če se slučajno odpravite v hribe, bodite še posebej previdni in seveda kakšen varovalni ukrep, kot so lavinska žolna, lopatka in kaj podobnega, seveda ne bo škodilo. Pa verige. Pa verige, ja, verige, da se pridemo vidi, da se spozna na hribe. Ja, ker jaz sem mogel, včeraj sem mogel iti gor službeno, v Kranjsko goro. Ja, sem videla fotografije. In, ja, in nekako, ne, moj kolega sodelovec, ne, je imel še letne gume. Aj, ne. Jej. Bravo! Ne, in do Kranjske gore smo nekako prišla. Ni poslušal televizije. Pa smo se pa odmaknila, ampak sem imel verige sabo. Sem imel verige sabo, ker rabaš verige, ne, če imaš letne gume, ampak pa jih ni znal gordet. Ja. In medtem, ko sem si jaz šel od traktorja s plugom sposoditi eno lopato, da bi najo odkopil, ne, še dobro, ne, da tako dobro zgleda, ne, ker sta se valjda ustavile dve domačinke, ne, in sta mu dale verige gor. Ne. No, je, to pa je. Dva moška tam tako gledala, aha, tako le so jih da gor. Ne. Ampak če delajo na smučišču, Kranjska gora valjda znajo verige gor. Ne. No, tako pa smo razbili še en stereotip. Ja, ne. Tako, to mi je všeč, razbijanje tudi spolnih stereotipov. Sploh pa Gorenke, veš, Luka, Gorenke primejo, naredijo rešena, veš, nitko neki. Ja, se Gorenke tudi vseb govorijo, kot da so deci včasih. Kam bi prišli, a veš, brez žensk? Takole mestne srajce pridejo na Kranjsko goro, ja, oparjela, zamenala, pejmo, ne. To, gremo, ni tukaj neki cincanja. A čeprav, ko si pa omenil neko žovno, kaj je to? Aj, lavinska žovna, to je pa ena taka stvar, v bistvu, to je, še posebej za turne smučarje, ena taka dobra stvar, da v bistvu kot nek signal odda, ja, žovna, da te lažje, ja, ja, najdejo, če te zasuje. Ja, ja, to je ta signal za smučarja. Ja, ja, ker dejansko, ko si enkrat ujet pod plazom, vsaka sekunda šteje. Mm. Tako da tudi predlagam, če se odpravite slučajno v teh dneh na turno smučanje, da vedno greste v paru, ne, in da imate oba pri sebi tudi to lavinsko žovno, kaj ti pomaga najti nekoga in tudi, da si najde, ne. Tudi pomaga drugim, da te najde. No, vidiš, nekaj novega sem se naučila. Jaz sem pa najprej mislil, da je mislil sekiro, kaj je rekel žovna, pa sem se pa spomnil, da se tej sekiri reče čuk. A čuk se reče, aha. To vse ima, vse je po ptice. Nekaj novega zame. Ja, na hitro sam še skočimo obete. V petek... A še nismo počali, ja, rok spet smo se zaklepetali. Ja, malo smo se res. V petek in soboto bo prevladovalo oblačno in ponekod megleno vreme, občasno bodo še manjše padavine, temperature pa podobne kot v teh dneh od 2 do 5 v četrtek in od 2 do 4 stopinje v petek. Tako da ja, ne bo prav toplo, pod ničlo se pa v Ljubljani tudi ne bomo spustili, tako da ne bo treba drgniti vetrobranskih stekel na vse zgodaj zjutraj, to je pa tudi za nekaj dobro. Tako, to je bilo sedaj doza svežega, aktualnega prometa, vremena in tako naprej, kmalo se spet slišimo z novo aktualno novičko. Res je, hvala Rok, mi hitimo na hitro v oglase, po oglasih pa do Pionirskega doma. Tako je in to uživo, se gledamo. Thank you.
Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičnina. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Šmirance, šarance, vezalkari v akcijo! Hej, Cafi, pa zapljivec na delu. Uf, 82 stopin, pa pa tega zebe. A boš ki skuhu ali speku ali kva? 20 stopin je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak... Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je KIS2U, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega, lega modela. Super, da se zbusam fura. Sam ne folk ukvarjati žura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šmirance, šarance, vezalkari v akcijo! Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičnina. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Želimo vam srečen božič. Želimo vam srečen božič. Želimo vam srečen božič. Novem letu pa mi. A ja, to. Jaz pa vedno tako, pa dober nov let. A res? Ne, ne vem, jaz pač, ker ne vem teksta, jaz vem za ta želimo vam srečen božič. Pa ti imaš pa še več kitic, ne? Na mizi bo spet potica, na mizi bo spet potica, na mizi bo spet potica, na božični večer. Če jo bo, ja, ne bo potica, ker ne morem se družiti z babico, pa. Sama je pa ne spečem. Ne, jo bom kupila. Lahko pa zdaj z babico prek Zuma pečeta skupaj potico. Ejoj. Lahko jo spremljam, ko peče potico in potem... Pa si kupaš samo vonjave potice. Ja. Joj, kako diši, babica. Ja. O, kako diši. O, kako diši. Ja, ne. Mogoče bo kaj v tej smeri. To pa nikoli ne vemo, ne. Ampak ti privoščim babičino potico. Kakšno pa speče? Z rozinami? Ne. Ne, brez rozin. Brez rozin. Samo rehele not. Ja. Ali pa pehtranovo dela, pehtranovo je pa zelo dobro. Pehtranovo, to se pa tudi jaz, to se pa tudi Luka priporočil. A drugače pa ne maraš? A da, ne, včas nisem maral potice ravno zaradi rozin, ne? Zdaj pa prav rad,
jem tudi to potico, ki ima samo rozine noter. Ker ima samo rozine? Ja, imaš tudi tako potico. Brez orehov, samo rozine. Samo rozine, tako pa vse tri vrste, une, bele, zlate, rjave. Zlate rozine? Ja, ene so malo bolj zlate, ene so pol malo bolj blede. Iz zlata. Danes smo čisto v zlatu, veliko tako. Govorimo o zlatu. Tako, kaj ne sme manjkati, ne, na slovenski mizi, ne, tako, a veš, te dni, ne. Mora biti neki vina, ne, pa mora biti neki šnopca. Pa mora biti, samo alkohol naštev. Pa mora biti kruh. Kruh? Ne, pa potica mora biti. Ja. Pa kakšen pršut mora biti, ne. Pa kakšen savinski želodec bi mogel biti, ne. Pa, ne, mislim, pa sir, pa zaseka, no, pa veliko takih stvari. Odvisno spet nekje v Sloveniji. Kje v Sloveniji pri, in kaj ješ, ne, in vse to. Tradicionalni slovenski. Tradicionalni slovenski, tako, ja, Božič. Pojdiva mi dva raje kar na tradicionalni teren. Na teren, Pija že čaka na terenu razstava na prostem z Uršo Strehar Benčina iz Pionirskega doma. Tako da Pija in Urša, lepo pozdravljeni obe. A, pa še Bianca. Lep pozdrav. Ja, tudi Bianca je že tukaj z nami. Nahajamo se pa, zdaj ne moram vam čist obrniti kamere, ampak nahajamo se v podhodu, ki vodi od Bavarskega dvora do gospodarskega razstavišča. Ali mogoče kateremu Ljubljančanu bolj znan kot tisti podhod, kjer ponavadi policaji stojijo in globijo kolesarje, ki se vozijo v napačno smer. Toliko samo za kratek na svet. Zdaj pa vemo, železnica je nad vami. Ja. Tako, železnica je nad nami in upamo, da zdaj ne bo nobenega vlaka, kaj ti kar glasnuje v tem podhodu in nadejam se, da boste vseeno vse lahko slišali. No, tukaj za nami je razstava, ki jo je pripravil Pionirski dom, razstava, ki si jo lahko pridete ogledati, ker se odvija na prostem. No, pa smo dočekali tudi vlak. Urša, Bianca, lepo pozdravljeni. Mogoče za začetek vprašanje, Pionirski dom je zaprt. Ali ste na čakanju, ali delate kaj, kako zdaj to zgleda? Ja, Pionirski dom je res, da sicer uradno zaprt, ampak mi seveda delamo naprej. Načeloma skupine potekajo nadaljavo, vse dejavnosti so se poskusile, oziroma večina dejavnosti se je poskusila prilagoditi situaciji. Sicer bom rekla, ni popolnoma enako, vsi želimo in čakamo na trenutek, ko bomo spet uživo skupaj, ampak absolutno poskušamo ponujati neko oporo v neki kulturni vzgoji in kulturnih aktivnosti, tudi zdaj, mladim pa otrokom pa vsem, s katerimi mi delamo. Se lahko tudi na novo prijavijo na vaše tečaje? Ja, in tudi se. In se, ja. Mi želimo to, pač rečemo, negativno izkušnjo spremeniti v kar se da pozitivno. Za otroke, ki je mlade, ki je v teh časih, ko so doma brez stikov z drugimi, še toliko teže. In si želimo z našimi dejavnostmi prek online aplikacij se jim približati, predstaviti Pionirski dom v njihove domove. In zdaj s temi novimi dejavnostmi odkrivamo nove inovativne rešitve in v bistvu se trudimo narediti najboljš, kar se da in nam uspeva. Katere pa so te nove dejavnosti? Se pravi, mladi raziskovalci so se predstavili na mobilno aplikacijo, gledališče, impro dejavnost se je predstavila, se pravi, odkrivamo, kako novi mediji, se pravi, novi mediji, kako je ekran ali pa televizija, kako lahko mi v gledališču izkoristimo te nove za nas načine v prid improvizaciji in gledališke umetnosti. Prav tako so se predstavili vsi naši jeziki. Poučujemo 10 tujih jezikov in vsi so se predstavili na online. Poleg tega imamo, poleg gledališča imamo še likovne stvari. Nekateri naši pedagogi so kiparstvo predstavili. Imamo tudi že poučevanje pedagogov z novimi veščinami. Imeli smo pravkar literarno delavnico za več kot 40 pedagogin in pedagogin.
Potem smo imeli delavnico risanja, se pravi slikanja. Odkrivamo, se pravi vse, kar mi kot pionirski pedagogi odkrivamo, želimo tudi podeliti z ostalimi pedagogi in jim tako olajšati to mučno Zoom poučevanje. Urša, ti konkretno se ukvarjaš z gledališčem, ki je mogoče ga najtežje premakniti na splet. Ne moremo se niti objeti preko zaslona. Kakšne prilagoditve si morala narediti na tem področju? Predvsem je bila prva prilagoditev mentalna, zato ker vseeno jaz verjamem v to, da gledališče obstaja samo v živo. Tako da je bilo treba se pač soočiti s tem, da to gre zdaj za en izziv napak. Omejitve namreč rodijo ustvarjalnost, kot je Bianca že povedala. Tako da definitivno smo začeli uporabljati ta medij kot kako lahko s pomočjo teh nekih funkcij. Mladi še vedno malo uživajo, pa se zabavajo, pa v čakalnici počakajo pred kakšno ugibalno disciplino, pa tako, bom rekla, zelo praktične prilagoditve. Predvsem je pa najtežje meni, kar s čimer se največ ukvarjam, je to, kako to neko energijo, ki je mogoče uživajo lažje, skupaj ustvarjati tudi prek spleta. Definitivno je pomemben gibalni izraz, tako da jih probam malo premakniti, tudi da ostanejo in se premaknejo. Ukvarjamo se pa tudi recimo z nemogočimi prizori, kot jim jaz rada rečem, torej s prizori, ki se v resnici ne morajo delati po internetu, torej kako si preoblačimo kostum in si pri tem pomagamo ali pa kakorkoli, ampak se mladi potem spet iščejo, kako lahko uporabljajo v bistvu ta zelo filmski medij in se mogoče učijo tudi malo kadriranja. Skratka, ene druge veščine pridejo mogoče, kot so bile prej, ampak še vedno pa jaz opažam, včeraj smo imeli recimo vaje, da se iste stvari se treba ponavljati. Dobro opazuj, poslušaj, torej neke, rekla, zelo vrednote impra, ki jih mi poznamo iz odrskih desk in soobstajanja, so tudi tukaj ključnega pomena, da lahko sploh komuniciramo, še to bolj, ne. Ker je to bolj pomenilo, da samo en govori naenkrat zaradi tehničnih zadev, ampak to je tudi nekaj, kar jih želimo že tako privzgojiti, da na odru eden govori naenkrat. Tako da, bom rekla, slalomiramo, no. Kaj je zelo super, ampak jaz priznam, da sem pač toliko močen oboževalec tega, kaj živa umetnost prinaša, da pač ne morem pristati na to, da je to nova realnost, lahko pa pristanem na to, da v tej realnosti na ta način še vedno skrbimo za igrivost, angažiranost, vključenost, pripravljenost mladih na to, da so še vedno aktivni, ker se vidi, no, da to njihovo stalno, nekla, sedenje pa fiksiranje na eno mesto, jih mečkano, kako naj rečem, hromino in da rabijo neke spodbudne aktivnosti, veščine, nekaj, da jih mečkan spet prebudi pa vklopi, pa da se vidijo, da je še možno, da življenje še vedno je, čeprav so malo, bom rekla, zablokirani v marsičemno. Torej ustrajajo, ni ravno, da so zdaj odnehali, da ne hodijo več na delavnice, zato ker morajo prek spleta to delati. Zelo sem vesela, da ustrajajo, čeprav jim nič ne zamerim. So tudi nekateri, ki pač so rekli, mi imamo toliko obveznosti na Zoomu, da ne moremo biti ves čas na internetu. Tudi to seveda popolnoma razumemo, ampak ja, večini je ta manko socialnih, bom rekla, interakcij pa te sam podpore je pripadanju neki skupini, a ne, kar so šolo v bistvu imajo, ne, zdaj pa je to mogoče malo težje čutiti in jim je to toliko potrebno, da potem tudi ta Zoom potrpijo in tudi včasih celo malo pozabimo za kakšen trenutek, da smo na Zoomu, kar pa je ta cilj, ne, da smo toliko vključeni, da je to še vedno prizor, da je to še vedno najbolj pomembno, kaj se zgodi med nama, ne glede na to, kaj vse je še vmes, da potem, ko se to zgodi, pride res do te čarovnije, da obstaja še nekaj drugega, da domišljija nam pomaga, da ustvarjamo nove svetove, če mogoče ta nam ni trenutno najbolj všeč. Obenem pa s tem se mi zdi mladi tudi trenirajo, kakšen svet bi radi naredili, kakšen svet bi radi živeli. A ne? Pa se njim zdi nenavadno, so kaj povedali, se jim zdi nenavadno, so se morali tudi oni malce privaditi. Super, to pa lahko povejo vsaka svoje sprati, zato ker imamo različno stare mlade. Moji mladi, bom rekla, udeleženci so večinoma stari med 10 in 15 in najprej je bilo zelo hitro, so se navadili, ker so v bistvu generacija, ki jim je ta medij blizu. Ampak zdaj pa vidim, ne, prav ta zdajle december, no, da pa jim je počasi že naporno. Ne, da v bistvu so se zelo hitro navadili, ampak ne želijo, vidim pa, da ves čas želijo, opozarjajo na to, da ne želijo tako živeti. So pa zelo prilagodljivi, ja, tudi sami so rekli, pač zdaj je ta situacija, delamo pač tako, kot je, bom rekla,
kot nam je pač naročeno. Ne? Tako da, odvisno tudi od posameznikov, seveda. Nekateri posamezniki so bolj socialni, pa jim to bolj manjka, nekateri mogoče celo paše, da so lahko malo maknjeni. Se mi zdi, da ja, različno. Kaj pa te? Ja. Prvi odziv mladih, ko se prijavijo, ne, je tako poker face. Sploh ne veš, to je tako kot v gledališču, ko imaš predstavo in v bistvu je publika in včasih se ne odziva. In ne veš, kaj ljudje doživljajo v sebi. Ne. In tako so ti mladi so tako navajeni, ne, da v bistvu ne dajo nobenega odziva. In potem, ko jih, in jih vedno, aj kaj narobe, kaj je, povej, in potem v bistvu se zbudijo in ne, ne, super. In tako potem vidiš, kako v bistvu se skozi uro in pol, kakor traja naša dejavnost, v bistvu zbudijo in prebudijo. Tako da jaz imam zelo pozitivne izkušnje, je pa absolutno pomembno in vedno znova poudarjajo, da komaj čakajo, da se vidimo v živo. In to je vsako uro isto. Ja. Bjanka in Urša, zaenkrat hvala. Toliko na kratko o Pionirskem domu na splošno, podrobne o razstavi po reklamnem oddihu. In kot ste slišali, v Pionirski dom se lahko tudi zdaj kljub fizičnemu zaprtju še vedno prijavite na različne delavnice, o katerih lahko seveda več izveste na spletu. Kot rečeno, z vami bomo prav kmalu, privoščimo si reklamni oddih in kratek skok v nove informacije. Se vidimo kmalu. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Ksilofon. S pomočjo načrta, ki v opisu videa, pripravimo letve navadne robinije. Iz daljših letvic izdelamo podstavek, na katerega bomo namestili tipke. V podstavek izvrtamo luknje in vanje namestimo moznike. V letvice, iz katerih bomo naredili tipke, izvrtamo luknje. Pobrusimo robove tipk in okvirja. V zrezane trakove filca urežemo luknje za moznike. Za udarjalke uporabimo leseni okrogli palici, na kateri namestimo leseni krogli. Ksilofon sestavimo in voilà! Ksilofon je pripravljen za igranje.
Lepo pozdravljeni, smo že nazaj takole iz podhoda. Ja, tamle na železniški. Med Bavarskim dvorom in gospodarskim razstaviščem, kjer si ogledujemo razstavo na prostem pionirskega doma. Preden se pa vrnemo, pa še na hitro. Aktualna novička, ne? Tako, Rok aktualne je obljubil. Novice z Rokom. Rok, lepo prosim. Ja, lep pozdrav v tokratnem svežnju novički. Imam dve za vaju. Obe ljubljanski spet. Naj povem, da 27. študentski tek na Ljubljanski grad bo letos potekal malo drugače, pri čemer pa ne bo potrebno iti niti na grad. Teče se lahko namreč kjerkoli v Sloveniji, tudi v okolici vašega doma, le da mora biti tekaška trasa dolga vsaj 2,5 km, kolikor je dolga tudi uradna trasa študentskega teka na grad. Vsak udeleženec prejme tudi spominsko majico teka. Tek je možno izvesti do konca decembra, kot so zapisali na spletni strani Ljubljanske študentske organizacije, pa je slogan letošnjega teka Šel na grad, da objamem svet. Ja, tek bo imel spet tudi dobrodelno noto, tako da le prijavite se in seveda skočite na lokalni hrib in otečite tek na grad, tudi če ni na vrhu gradu. No, potem pa še ena novica. Ljubljanska ekonomska fakulteta se je kot edina poslovno-ekonomska šola iz Slovenije ponovno uvrstila med 95 najboljših poslovnih šol v Evropi. Magisterski program International Master in Business and Organization se je v primerjavi z lanskim letom povzpel za 10 mest in sicer na 77. mesto. Ljubljanska ekonomska fakulteta se je nanjo uvrstila že tretjič zapored. Z fakultete so sporočili, da to predstavlja ponovno potrditev trdega dela in pripadnosti zaposlenih in študentov ter kakovosti v mednarodnem okolju. Ja, ekonomski fakulteti seveda za izvrsten uspeh čestitamo in jim želimo uspešno delo še naprej. Tako toliko za enkrat aktualnega, sedaj pa spet vračam besedo v studio in piji seveda, ko bo le možnost. Hvala lepa. Hvala, Rok, takoj bo možnost. Takoj bo možnost. Ne, mislim, da je, no, da bo možnost. Ja, je možnost. Bomo preverili takoj. Takoj bomo preverili, kaj ti vračamo se nazaj na teren do Pije, ki se pogovarja z predstavniki pionirskega doma. Ja, z Uršo in Bianko. Pija, Urša in Bianka, ponovno pozdravljene. Lep pozdrav nazaj v Figovec. Ja, pravzaprav ravno ugotavljam, kako blizu smo si, čeprav se ne moremo direktno videti. Tako blizu, no, tako daleč. Tukaj ponovno lep pozdrav. Tako blizu, a tako daleč. No, mogoče se lahko na poti domov iz Figovca tudi sama oglasita na razstavi. Da še enkrat ponovim za gledalce, ki ste se morda pravkar vklopili. Nahajamo se v podhodu, ki je namenjen pešcem in kolesarjem na poti od Bavarskega dvora do gospodarskega razstavišča. Prej smo malce spregovorile o dejavnosti pionirskega doma v času epidemije, zdaj pa še vprašanje Urša in Bianka. Stojimo pred razstavo. Ne spomnim se, da bi bilo prav pogosto, da bi pionirski dom postavljal razstave. Kako to, da ste se odločili za to? V našem art centru na Komenskega 9 v bistvu redno imamo razstave otroške likovne ustvarjalnosti. In v teh časih, ko je v bistvu kulture premalo, smo se odločili, da bomo nekaj poiskali neke nove rešitve tudi na tem področju, kako našo ustvarjalnost prikazati širši množici stvari, ki so pomembne za današnji čas. In ideja naše Nike Kovač in Vike Potočnik je bila, da naredimo razstavo na tamtamovih plakatih in s tem v bistvu ljudi malo pozitivno podkrepimo z našimi slogani, hkrati je pa to čudovita priložnost za promocijo našega mednarodnega projekta sodelovanja Young Theater on the Move. Torej, gre za reklamo ali za razstavo? Gre za razstavo.
in hkrati reklamo. Ne, v prvem seveda je prvi namen je razstava. Ampak evropski projekti zahtevajo svoj davek tudi, čudovit, ker ustvarjalna Evropa sofinancira projekt Mlado gledališče v gibanju, ki je eden od projektov, ki ga ustvarja Pionirski dom. Smo nosilec tega projekta in eden od pomembnih faktorjev projekta je tudi vidnost. In ker nam Evropa v bistvu financira delež tega projekta, je pomembno tudi, da se s tem predstavljamo širši javnosti. In kaj, zato se nam je zdel izjemno pomembno, da to naredimo na tak način, da skušamo ljudi s temi slogani opolnomočiti in da je ta razstava, tako kot je naš projekt, igriv, zabaven, drugačen, a hkrati še vedno resen in izobraževalen, da je taka tudi razstava. Zdaj, Urša, videla sem te na nekaj fotografijah tukaj na razstavi. Nam lahko mogoče na kratko opišeš, zakaj pravzaprav pri projektu sploh gre? Seveda, projekt sodelovanja Mlado gledališče v gibanju je projekt petih držav. V bistvu je to nadgradnja projekta Mlado gledališče, ki se je začela v 2017. Skupna ideja pa je v bistvu polnomočiti tako gledalce, torej gre za razvoj občinstva, najdeti nove načine, kako sploh mlade gledalce pritegniti k umetniški izkušnji, predvsem govorimo zdaj o gledališču, in kako tudi aktivno vključevati v same možne načrtovanje, pripravo predstave, da tudi, zato se sodelujemo tako s profesionalci iz gledališkega področja in pa tudi z učiteljicami in učitelji, ki so tudi odgovorni za kulturno vzgojo mladih in njih pa opolnomočimo z različnimi tehnikami. Ta projekt je bil potem nadgrajen skupaj z ustvarjalnim gibom. Zakaj? Zato, ker so učiteljice oziroma tudi profesionalci iz prvega projekta zaključili, da je tista veščina, ki jo najbolj potrebujejo od vseh gledeliških, ki vemo, da jih je kar nekaj, prav gibanje. Zato smo dodali strokovnjake iz področja predvsem sodobnega plesa in da poskrbijo za to, da dodamo neke vaje, igre, izobraževalne vsebine, predvsem za pedagoge in pedagoginje, ki se ukvarjajo s kulturno vzgojo mladih na, bom rekla, prvi fronti, tako da ponavadi so prav oni v osnovnih šolah tisti, ki potem pripravljajo otroke za neke kulturne izkušnje, nimajo pa vedno znanj v tem pogledu, bom rekla, oziroma potrebujejo še več opore in tehnik in orodij, kako oni lahko pritegnajo mlade, kako jim razložijo, kaj je bonton na način, ki ni, bom rekla, tako rigiden, rigorozen, ampak razume neko umetniško izkušnjo kot aktivno. Tudi, ko smo gledalci, a ne v umetnosti, smo aktivni, namreč s svojim domišljijskim aparatom, s tem, da si predstavljamo, s tem, da sami, bom rekla, dajemo tiste manjkajoče pomene določenim stvarem in to, da so oni v bistvu avtonomni, da so samozavestni kot kulturni uporabniki, to je nek končni cilj, seveda pa moramo pri tem se, bom rekla, delati z ljudmi, ki delajo z mladimi. Tako da to gre v bistvu zelo tako verigo, mi smo neki umetniški treneri oziroma ki se ukvarjamo tako s pedagoškim delom kot z umetniškim, potem učimo profesionalnim, bom rekla, ljudem, ki se profesionalno s tem ukvarjajo, želimo pokazati, kaj potrebujejo učitelji, učiteljice, jih povezati med sabo, določene institucije, šole, skratka poskrbeti, da je ta mreža, ki skrbi za kulturno vzgojo mladih, čim bolj opremljena z orodji, čim bolj med sabo povezana in pa, tudi kot je Bjanka rekla, vse to skušamo delati tudi v enem takem sproščenem in produhu, ki predvsem pač kaj sporoča. Ja, da tudi, če nam gre kaj narobe, da je napaka ključni del napredka rasti. Da je strah tudi tisti, ki je ves čas z nami, pa ga ves čas moramo premagovati. Torej, da v bistvu se soočamo z nekimi ambivalentnostmi, kar v bistvu umetnost tudi daje. Ne? Nekako razumevanje, soočanje s tem, da so stvari raznolike, niso črno-bele, da je treba, mislim, in vse to, v bistvu naš projekt poskuša na različne načine dajati, bom rekla, našim udeležencem in jih s tem krepiti, zraven pa se meče, kar se da, fino, no, če se da. No, super, upam, da se bojo imeli tudi mimo idoči fino ob ogledu teh fotografij. Zdaj vidimo veliko dotikanja na teh fotografijah, kar je v teh časih malce nenavadno.
Zanimalo bi pa me še, v kakšni formi torej izvajate ta projekt. Je to že dolgo časa, imate delavnice? Tako, od leta 2017 v bistvu se pravim, je ta snežina kepa raste, ampak ta projekt Promlado gledališče v gibanju se je začel lani, temelji pa na nekih modulih. Torej imamo module, najprej smo se skupaj dobili te umetniški trenerji, da smo si podelili svoje izkušnje, znanje, da smo pripravili en okviren program, ki bo tako enak po vseh državah. Poljska, Srbija, Francija, Romunija in Slovenija. Potem smo v bistvu izvedli prvi modul, to je modul s profesionalci, kjer smo se pri nas recimo predvsem ukvarjali, kaj si plesni in gledališki ustvarjalci želijo. Kakšnega gledalca, kako lahko mi pomagamo učiteljim, učiteljicam pripravljati, a hočejo angažirane gledalce, a želijo radovedne, katere so tiste, bom rekla, veščine, ki naj se spodbujajo pri mladih, da bodo še bolj, pač da bodo imeli vsi več od te umetniške izkušnje, tako izvajalci kot tudi gledalci. Na to pa je potem tretji nivo je izobraževanje pedagogov z nekimi temi osnovnimi znanji, ki jih lahko potem vključujejo tudi v svoje pedagoško delo. Tudi to je cilj, da se, šolske ure mogoče popestrijo kakšen gibalni odmor in tako naprej. Se pravi, ne želimo si nadomestiti, želimo samo podpreti, cel sektor. Na to pa so gre še za skupne module, zato ker si želimo, da se res te povezave ustvarjajo. Da se inštitucije konkretno povežejo z nekimi ljudmi na šolah, ki so odgovorni za kulturno vzgojo, z nekimi kulturni koordinatorji, da se začne nek pogovor o tem, kako lahko še vnaprej skrbimo, da bi kulturni in izobraževalni sektor bila še bolj skupaj, še bolj povezana, še bolj sodelovala. To nam je nekak želja, zato ker vemo, da ima kultura en kup in umetnost ima ta en kup enih zelo pomembnih veščin skritih oziroma izzivajo iz nas ene stvari, ki jih mogoče težko zaobjame običajna šolska izkušnja in da je to super, da je to komplementarno. S tem se v bistvu ukvarjamo. Imamo tudi recimo en modul, kjer želimo mečkan se decentralizirati, ker smo vse države, ki sem jih naštela, so zelo centralizirane v resnici, kar se tiče, da so glavne aktivnosti potekajo v glavnih mestih. Mi si pa želimo podpreti tudi tiste v manjših krajih, tako da je neka aktivnost going local, kjer si želimo, da kakšna lokalna institucija pripravi neko izobraževanje, mi pa seveda podpremo z našimi mentori, pedagogi. Skratka, želimo res poskrbeti za to, da bi bila to ena taka razvejana mreža, tako po Sloveniji, kot tudi po Evropi, ki bi potem med sabo si pomagala z izkušnjami, z upogledi v različne procese, akcije, inovativne rešitve in da bi res vsi bili čim bolj, kot je Bianca rekla, opolnomočeni. Imamo neka orodja, ki so danes, vemo pa v tem trenutku, kako še pomembna, da bomo mi ostali v redu, zelo bazični izraz, ampak tako, da ne zgubimo volje, da si upamo, da razumemo, kot večkrat rada povem, da je pogum izjemno pomemben, ker je pogum osnovna vrednota, s katero potem ostale vrednote v bistvu zagovarjamo. In vse te stvari, ki jih mi počnemo, v bistvu so nekačin tudi trening poguma. No. Tako da ja, veliko stvari se zgodi na teh modulih, načeloma je to zelo strukturirana zadeva, jaz pa vmes še, se mi zdi, da želim pokazati, da je pa tudi sproščena in odprta in da se v bistvu vedno radi prilagajamo tudi temu, tudi željam uporabnikov oziroma tistim, ki pridejo k nam. Vse stranski pionirski dom, kot ste lahko slišali, žal nam je časa zmanjkalo, tako da Urša in Bianca, najlepša hvala za tale pogovor. Vas, gledalce, pa še enkrat vabim na ogled verjetno ene redkih razstav, ki je trenutno na ogled v Ljubljani. In sicer vse, kar potrebujete, je vaše noge oziroma vaše prevozno sredstvo, na primer kolo, in se zapeljete ali sprehodite od Bavarskega dvora do Gospodarskega razstavišča, ter si ogledate tudi razstavo, ki je nastala ob projektu. Preden gremo nazaj v studio Figovec, pa še kratek reklamni blok. Lep pozdrav. Živjo. Živjo. Kaj delaš? Ja, znak vam ruvam. Zakaj pa to delaš? Ja, jaz mislim, da zato, ker znak on je, a ne? Ugotavljam, če so dobro pritrjeni, a veste, ne? Recimo znak, kaj je, ne? Možno videti, da je dobro.
Človek, čuvaj svoje mesto. Samo eno imaš. I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor anymore, anymore. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš? Si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem s to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji V nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor anymore, anymore. Čas je, da se prepustimo in gremo nekam, kjer fantje repajo, zmeraj freestylajo. Rok je včel na teren, pripravil nam prispevek je, ki ga bomo skupaj gledali. Mi zdaj vsi uminkuna bosta povedala, kako se najboljše lahko freestyle repa. Zdaj pa dovolj, od mene je bilo. Poglejmo si prispevek in to je to. O, to me je pa še kar ratel. Bravo. En aplavz. Hej. A povem, ki smo drugač. Ja, lahko je. Kaj je oko Best studio? STVA, DOO. Ma, ok, bomo povedali. Sam reč, lahko v Urhovem studio, da je lahko rečeš. Studio Ljubljana. Lep pozdrav iz studija, danes smo malo bolj glasbeno obarvani. Tukaj le ob meni pa in Kuna, Urh Mlakar, Igor Kuna, freestylerja, raperja, ustvarjalca, oblikovalca, vse sorte. Lepo pozdravljena, fanta, kako sta? Yeah. Super, pozdravljen tudi ti. Hvala. Časom na vkljub smo super, tako da. To je dobro. Tako je, ja, super, v bistvu. To, kar vam povedal, ne? Zakaj sem spoh, jaz še kaj rekel. Ampak hudo je, da sta oba super, to je dobro. Odlično. To je dobro. Danes se bomo pogovarjali o freestylu, če sta za. Dejte mi povedati, kdaj sta sploh video začela s freestylom in predvsem me pol še zanima, kako sta sploh skup prišla, da zdaj ustvarjata tudi skupaj veliko. Jaz samim freestylom sem po mojem začel tam tretji letnik srednje šole, četrti letnik. Tako, da bi rekel, ok, zdaj pa res delamo
na tem, delamo zdaj komade po bitu, pa te stvari, pa tako malo na kitarco pa to. Je pa prišlo vse iz večjih let impro lige, šolske impro lige, kjer sem se naučil improvizirati in tudi pač v tem formatu, ne, sem že par improviziranih komadov naredil, sem videl, to gre, to sem nekako povezal z gledališčem in tako sem začel pač freestyla, tako da načeloma zdaj freestylam, kaj je, 3-4 leta, niti ne toliko. Ne toliko dolg, ampak moram povedati, da komadi, ki jih poslušam, so pa že čist hudi in Igor, zate lahko isto rečem, no, Velenje velja tudi za repersko mesto, ne, to tudi lahko izpostavimo. Ja, mislim pač, jaz sem večji del svoje mladosti se socializiral v Velenju, drugače sem iz Savinjske doline, mm-hmm. oziroma iz Polzele, ampak pač ja, jaz sem že od malega navdušen nad rimami, karkoli, ne vem, že, mislim, že nek tretji razred osnovne šole, wow. sem bil ono, wow, stvari se rimajo, zakon. In potem sem pač začel poslušati rap, potem fast forward, kar desetletje, ne, sem začel na betle hoditi in na betli smo se tudi mi dva spoznala, ugotovila, da imamo zelo podoben pristop do rimanja, do freestyla in od takrat naprej, kaj to 2017, ja, pač ja. Mama deloma to skozi uminko na freestyle show. Tak, da. Na betlih ja. Ponovat se končujejo prijateljstva, videl sta ga pa sklenila že. Ni. Dobar, sto povedam, dejansko. Tukaj sta posebno gledati. Dejansko, ja. Dejansko, shit. Wow, nismo nikoli zanalizirali tega. To je zelo zanimivo se to postavi. Ja, pač mislim, midva imamo tu drugačen pristop do samih battlov pa freestylanja, pač midva smo skozi uminku na freestyle show tudi to razširila izven tega nekega oskega okvirja battlanja, a ne, ker pač ja, midva delama, kukor sila imel priložnost, da je slišati komade, ne, mozelju, pitaho, čemrkoli, a ne, tak da, ja. Definitivno, in to bomo tudi poslušali, danes ne povem drugi blok, ko se vrne, bomo poslušali freestyle, da se še sami prepričate o tem, kako zverzirana sta z besedami, z rimami in z jezikom uminkuna. Dobro, dejte mi še povedati najprej na začetku, da sploh naši gledalci izvejo, kaj je sploh freestyle. Ne? Tako, približen, da se znanimo s tem. Kaj je tvoja definicija? V bistvu, zame freestyle pomen narediti pesem iz ničesar na licu mesta. Go na oder s strahom, ki ga je treba spreobrniti v svojo korist. Se pravi, tako, prosti slog. Ne? Ker, ko si reper, ne, pa imaš nek hit, rečeš, o, jaz pa to tako mat. Ko greš na oder, veš, da bo hodil. Nima kaj iti na robe, ti si suveren. Ko freestylaš, si lahko najboljši freestyler na svetu, še vedno nikoli nisi 100-odstoten, da bo to dobro spadalo. Je res? Ja, mislim, definitivno to vzameš v zakupa, ne, midva z neko kilometrino smo si tudi povečala možnost, da je komad na koncu dober, oziroma zmanjšala možnost, da je zelo slab, a ne, ampak pač ja, in general, ja, res je pač tu neko vprašanje jajc po domač povedano, ne, tak. Tak da ja, moraš iti gor, pa biti pripravljen na karkoli in velikrat se zgodijo zelo lepe stvari, a ne, tak. Spontanost se vse poklopi in pač ja. Ampak se pa tudi zgodi, da po eni minuti komada tako nimaš pojma, kam bi šel in potem se tako gledava drug druzga in se gledava z DJ-om, daj zaključ bit pač čim mislim, prej. Mislim, to se tudi dejansko ja, zgodi, ampak, ker je pač freestyle in ja, ja. Je pa vsak komad unikaten, ne. To pa, ne bojo ga nikoli več slišali, tacga, niti podobno, no, mogoče kakšnega podobnega, ampak direkt taga, kakor je pa takrat pred očmi na odru pa nikoli več. Ampak rap pa freestyle sta vseeno nekako povezana. Ne? Se mi zdi, da freestyleri so tudi raperi, ne vsi raperi pa tudi freestyleri, a ne? Ja, tako. Ja, res je. Ja. Rap je, mislim, zanimiva sorta, ne, izražanja. Ne? Velik je pač pisanja, ne? In tudi ko napišeš nekaj, veš, lahko res ful boljši izvedeš, a ne? Kot freestylaš, a ne? Hkrati te pa freestyle lahko ti pomaga tudi, da priješ do teksta, a ne? Si spustiš beat za 15 minut, pa freestylaš, pa nekaj brbljaš, lalala, in pol recimo dobiš refren iz tega, ne? Tako da zelo z roka v roki deluje. A se je že kdaj zgodil, da sta, ne povem, uminkuna tudi reperja, tudi svoje avtorske pesme in komade. A se je kdaj zgodil, da sta pozabila kakšen besedil in je freestyle rešil? Pa? Ja, konstantno se to dogaja. Tako, ja, konstantno. Vsakič. Ne povemo, imate ene par... res v bistvu že takih, no, vsaj jaz za dva vem, da sta res že kar lahko bi rekel tako v izi hita, no, bi lahko rekel, imamo umetnost misli, imamo mama Mila, ne.
dva komada, ki sta v bistvu zelo dobro bila sprejeta tudi na radijskih postajah, tudi med slovensko publiko. Kako je pa prišlo do nastanka teh dveh? Mogoče bi rekla, da sta to vajna najbolj znane pesmi zdaj. Ja, mislim, jaz se trenutno res ne fokusiram toliko na ustvarjanje glasbe, a ne, pač definitivno pride obdobje v življenju, ko bom samo za temo namenjeno, ampak recimo Mama Mila je nastajala v bistvu kar neki časa, ker ta besedna igra Mama Mila je bila tako, wow, Mama Mila. In je bilo tako, shit, ono, full dobro wordplay, ne, to sem se spomnil že way back, a ne. Pa v bistvu sem k temu dodajal tako koščke, a ne, in potem sem tudi rekel, dajmo sestaviti komad pa posneti spot. So bile verzije komada, a ne, recimo zanimivo je, pač freestyle komad nastane tako v 3 minutah, to je pa pač nastajalo, ne vem, tako 3 leta, a ne, pač plus, a ne. Tak da ja, to je v primeru tega komada, a ne. Ja, ne vem, jaz sem tudi zelo vesel, da je pač komad bil tak sprejet, pa tudi se zelo veselim naslednjih projektov tudi, a ne. Tudi jaz moram kar povedati iskreno, res sem kar fan teh komadov, umetno smisli, naj povem, omenil si besedno igro Mama Mila, ne, veliko uporabljata tudi v freestylih in seveda v komadih besedne igre, igrata se z besednimi zvezami, vse to je neka posebnost vajnih besedil. Tudi pri umetnosti misli je tako, ne? Ja, mislim, jaz glede umetnost misli je bil res po dolgem času pisanja glasbe, oziroma pisanja besedil, bil en tak komad, ki bi res rekel, ok, to me zdaj reprezenta. Ne? Mm-hmm. Zato sem to dal ven in sem dobil pač to neko potrditev tudi. Ne? Na radio gre par intervjujev, ne? In sem zdaj res ful samozavesten med tem, ki delam plato, da bo zdaj pač to tudi šlo naprej, ne? Da je to bil eden od mojih otročičkov. Mm-hmm. Drugače pa ja, besedne igre, pa glih to ne, če omenaš v freestylu, se velikrat tudi igramo z besedami, pa probamo jih lomiti, pa prerešetati karkol. Ampak je pa definitivno stvar pisanja ima res posebno moč, ker res lahko si vzameš čas, pa te besede zlomaš, pa jih razparceliraš in res prideš še toliko bolj do izraza, ampak dober freestyler zna to narediti tudi pač na licu mesta. Sliš neko, recimo, beseda in pol to obrne nekako tako, da vrže. Bes se da obrniti, a ne beseda. Ja, bes se, ali pa to je bes eda. Ja, ne vem, edo. Edo, kaj si bes? Edo. Jo, edo. Pa ki edo, da Marija. Ja, ampak Slovenija je dobra, slovenščina, pardon, Slovenija. Odlična je, veš, recimo ovca bi lahko rekla, besedo bi mi izdala neki za pojest. Recimo, ne? Ja, pač ideje neskončno, definitivno hudo. Dobro, da smo se zdaj prav besede toliko dotaknili. Za razliko od Kune, pa ti se dejansko zdaj tudi posvečaš precej glasbenemu ustvarjanju. Snimaš namreč plato, ni še zunaj, ampak daj nam mogoče en cukrček nam vrš. Tako, kaj lahko pričakujemo? Lahko pričakujete izpopolnjevanje in učenje 5 let. Predvsem zato, ker sem... Tako, se mi zdi, ko sem začel malo bolj resno se ukvarjati s tem, se mi zdi, da nisem še spoznal toliko samega sebe in sami stvari in se mi zdi, da je zdaj je rabil toliko časa miniti, da sem jaz lahko prerastu kakšna besedila, jih dojel, jih spremenil, jih razumel in sem nekako rabil nek večji čas, da sem lahko sam sebe spoznal, pa da sem vedel točno, kaj hočem dati, ne, ker fora je glih to, ne, ker sem dal en komad ven, ne, je bilo tist, se bi zdaj naredil plato, sem jaz ram neko res močno rdeče, no iti, ne, sam rečem, da sem rabil toliko časa glih za to, da se vsi komadi med sabo povezujejo, da je celota skup, da je in moja smešna stran, in moja žalostna stran, tako. In kaj je rdeče, niti plate? You killing me, man. Yes. Lahko izdaš, lahko se, če ne smeš, ne smeš. Ful ima različnih barov, bi jaz rekel, kakor sem jaz poslušal. Ja, samo ja, veš, ja, tako, v bistvu, kdo je sešil Vitku Srajčko part 2? Toliko ene niti, torej. Ja. Okay. Rdeče pa zato, ker je rak prerezal. Jaz spustil malo. Ne samo rečem, da vsaka vesela zgodba ima žalostno ozadje, tako. Tako. Se pravi nekako združevanje veselega in žalostnega in da je to oboje nekako predstavlja. Ja,
tako predstavlja človeka, predstavlja dušo. Nismo nikoli samo veseli, nismo nikoli zares samo žalostni. Tako kot je bil Vidak. Vidak je bil tudi malo žalosten. Že bil žalosten, ni imel srečka. Bil je žalosten. Ni bilo srečka za njega. In vsi te ljudje, ki so prišli okoli mene vsem tem času, ne, pač Grm, Rak, vsi so mi pomagali. Kuna. Kuna, Kuna, ja, veš, ne? On je bil del tega, da imam jaz danes oblečeno srečko. Vi, kako lepa srečka je. Hudo, hudo. Ok, dajmo. Kjera metafora zdaj prišla. Res smo šli zdaj razdelati vse te metafore. Dajte mi še povedati, preden gremo na drugi blok in freestyle. Se pravi, 2017 skupaj ustvarjata Mila Staum in Kuna freestyle show, še vedno ga mata. Neke... Kje sta vse nastopala, kakšen je bil odziv publike, kako sploh zgleda freestyle koncert? Publika je tam v bistvu del samega šova, ne? Ja, ne, mislim, pred kratkim smo šla štet, koliko je vseh te špila vlo. Ti veš številko, koliko 60 celo. Ne, sem preveč rekel. Ja. Preveč rekel, 30. Ja, meni se zdi, da je bilo 38, samo pol so pa še neki sajfri za koncerti, pa vse te stvari, pa neki koncerti, ki se je ništo. Ampak ja, lahko bi rekel, da vse skup neki 50. Vsega skupi, ja, od 2017 decembra, ne, v bistvu smo. Ja. Prvi nastop smo imeli Velenje nagrado, od takrat naprej je bilo fulenih različnih nastopov. Nastop, najbolj zanimiv je meni bil osebno v zaporu, na dobu. V zaporu sta nastopala. Tako. To je bila ful epik izkušnja, ne, potem tudi... Ja, v dobu pa v Mariboru, pa pač bilo je cel kup enih zelo zanimivih palušnih nastopov, ne, Hip Hop Reunion, Mrigo ne je povabil tudi, tisti je tudi na YouTube zelo dobro posneto, pa ne vem, na tvojemu kanalu je dosti teh posnetkov tudi. Ja, pa tudi tako, kot to, kar smo s Freestyle Tržnico naredili, meni osebno en ljubših najenih špilov je bil Dijaški dom Bežigrad, tam je bilo, takrat smo v bistvu prvič prišli z namenom, da bomo posneli ves material, in audio, in video, in nam je uspeli, in je bil vzdušje, in folk je čutil to, in energija je bila nora. In ena drugih stvari mi je bila pa tudi Half Cabbage. Sva bila pa v bistvu moderatorja basket turnerja v Polzeli, ja. In je bilo tok zakon, ker sva pač malo sva komentirala, malo sva sedela, malo sva šla jest, pol sva freestylala pol urce, pol sva šla spet malo hangat, malo metat na koš, pol spet pol ure programa, in pa imela sva brežične majke in sva hodila pač po basket igrišču, šla sva naročiti si pijačo v freestyla. Dejansko je bil moment, kjer sva bila na vrtiljaku še z eno punčko, ker smo se vrteli in freestylali. Pač, to je bilo res epik, to je tudi mene v spominu, kot en izmed tak lepših, ne, tak da je, tak. Ah, hodo, hodo. Tak ja, pa bilo kjeno, tako. Res. Bilo kje, bilo tudi kdaj? Tudi na Rožniku smo nastopila, na vrhu Rožnika. Čist hudo. O, jaz sem še toliko vprašanj. Danes imamo vsem dva bloka. Prav oglasil se bom še enkrat definitivno, ker toliko enih vprašanj glede vajne. Ful enih stvari še dela, tako kar vem, Urh, ti imaš delavnice, tudi za freestyle, res, ja. Mlade učiš. Zdaj pa res moramo iti na oglase, drugače bojo z režije čist hude. Reklame. A boste vid, dajte vidva malo v freestylu napovedati oglase. Aj prav, dajmo to narediti. Ok. Reklame so zame, prideš trgovino, vzameš, ali so zamen, ejo, ne bit stupid, zdaj bojo reklame, lega, kupi tukaj, kupi tam, če imaš čvrste prste, pejt na mimo vrste, če imaš čvrste prste, pejt na mimo mršte na mimo vrste. Oglasi. Thank you.
Lepo zdrav nazaj iz Pražakove, tukaj le smo v studiu, ob meni Um in Kuna, skupaj imata freestyle show, veliko stvari smo povedali, nismo pa še nič, no, smo slišali veliko, ampak nismo pa še slišali ta pravega freestyla, ki sta ga vidva sposobna, tako da jaz predlagam zdaj, da odrepamo, odfreestylamo neko zgodbo. Okej. In naj povemo tudi našim gledalcem in gledalkam, da nista nič vnaprej pripravljena in tudi zakaj to vemo, ker bom jaz se lih kar zdaj spomnil, o čem bo ta zgodba govorila. Govorila bo o enem mrožu iz Filipinov. To je zgodba, noter se more pojaviti eno težavo, moramo dati. Prebavne težave morajo biti noter nekako furane, pa da vam damo še nekaj, če boste... Reklamo moramo tudi narediti, tako da če boste Ljubljana TV noter omenila, bo pa še bonus. Ok, mroš iz Filipinov, prebavne države, Ljubljana TV. To je to. With the solution. DJ, cool. Spin that shit. Ja, sem DJ. Ja, daj zavrt, jaz va je bom pa še mal približil. Yeah. A veš, jaz sem bil tako učlanjen, bil sem učlanjen med eskime. Ful je bilo veliko zime in sem si zaželel, da grem na Filipine. Ampak vsi so mi govorili, pa se pa ne morš, se pa ne morš, ti si zamraz, se si vendar le mrož. Ampak, ja, jaz sem mož beseda, seveda, da sem šel. Na Filipine, ja, check my flow. Na Filipinih, vsega vrh glave, ampak sem imel hude prebavne težave. Govorica naokol krož, da bruha po ledu mrož. Da gre na robe, ne. Bruh mu teče čez njegove dolge zobe. Ejo, bruh mi teče van čez zobe, grde so podobe za deklice, za pobe, ne pridem več u nalepke za životinsko carstvo. In to men sploh ni več fucking carsko, trebuhu mi kruli, štirje fucking žuli, in to niso tisti ljubezonski metuli. Jaz sem rož, mam prebavne težave, pomagat mi morš. To zares kulni, smejejo se mi tjulni, dnevi niso fini, zajbavajo se pingvini. Pravijo mi, da sem zgubljen, ampak jaz vem, da sem živalski fenomen, zato ker moja ideja je bolana, jaz en dan bom slaven mrož in bom šel na TV Ljubljana. TV Ljubljana, tam bo boljša hrana, malo kekse dobre, za mrože in za bobre. TV Ljubljana, pa to se daje reklama, tam je hrana za prebavo bolana, res the best. Jaz moram to pojest, na TV Ljubljana pride burek €6, a dobiš jih celo pest in vse to boš pojedu. Na TV Ljubljana se počutim zdaj u redu. Ideja tle kroži, mi smo mastni mroži. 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 Ejo, mi smo mastni mroži, tok smo mastni, da ne moremo na rožnik. Kašele na fucking Šmarno goro, tok smo mastni, ampak od masti nam je noro. Ne bi šel iz svoje kože, jaz ljubam te mrože, mrože bi ti dal, predal ta flow. In zdaj flow mi je predal, zraven še rože, Um in Kuna freestyle show. Zdaj ste videli en dober reprezent, mastni mrož ma zarime talent. And we over. Ej, mroži, ej, Ljubljana TV, Ljubljana TV, motherfuckers. Shit. Um in Kuna, Vsekakor. Nice. Kaj je bilo pa to hodo? Dej, alo, gremo ful še. Ful si nama dobro nastavo zgodbice celo, napro. Lik, mislim, problem, rešitev, ono. Ja, neče, gremo še eno, mislim, da imamo cajt za še eno. Dejmo, ja, komod. Dejmo še eno, dejmo DJ. Še eno. Pa pojdimo, DJ, play. Čekaj, vam, no, dej, kr dej, kr dej, komod, jaz sem pa spomnil še nekaj. V bistvu tukaj bom prebral iz enega CD-a, kaj bomo lahko. Ja, lahko ima CD, podajaš vmesa. Shout out MK. Ja, MK yes. Je kar car, MK je car. Toto leto mora biti noter. Toto leto, To bo prvi predlog, drugi predlog je...
Aha, New Millennium je prvo komad, tako da novo tisočletje. Zdaj pa dajmo še nekaj, kar bo ena težava. Ena težava pa bo, da... prej sta omenila burek, burek so podražili. Tako na harco ga podražili. Se pravi, imamo toto leto, imamo novo tisočletje, pa burek so podražili. Yeah. In Kuna freestyle show. Gremo! Ejo, meni je prizadeto. Kaj je prizadeto? Prizadeto toto leto. Ejo, meni je čisto prizadeto. Kaj je prizadeto? Prizadeto toto leto. Toto leto, res mi ni bilo nice. Ejo, fuck that vice, vice, vice. Upam, da bom večji bajs. Naslednje leto so podražali burek and bajs. Mi smo v mileni. Mi smo v Sloveniji. Slovenija. In senama, ful mojhenga pimpija. 7 evrov, ma burek zdaj Olimpija. Pa kala zdaj naredim, a to je cel preper. Pa kaj daš noto burek, pa 20 evrov sir. Ej, pa to je cela drama. 70 evrov za burek, ker not je ogrska salama. Ogrska salama, pa moja mama ti naredi boljši burek. Moja mama reprezenta, ma velik talenta za delanje pite. V bistvu pri njej dobite čudovite pite, so cenejše, a veš, da tam se dobi. Ni 7 evrov, ampak komi evre 3, tak da yes. Dobiš zraven cvetje, dobrodošli v novo tisočletje. 2000, 3000, 3000, 4000, 4000, tok stane burek zdaj. 2000, 3000, 4000, ta rima ni bila okej. Lej, te rime tudi meni všeč niso, sem Velenju, imaš mladost in burek 3000. To je dejansko ime od bureka, tak da če hočete poceni in dober burek, morate iti tja, zaradi tega, ker je mladost boljša, ko pasja radost, kakor dobrodošli direktno v Velenje. Včasih je bil zdaj pri Rdeči dvorani, ampak mladnost je samo v Velenju, ne pa tudi Ljubljani. Tako da dejte, dejte, sem prite. Yep. Naučite se, da burek sami zvite. Aha. Zato, ker bomo tako prišparali, zato, ker drugač ne bomo nobenega maral, mi hočemo tale burek zdaj pojest, ker nam je tole the best. Dej odpri to, pa gremo zdaj na ples, vse je the best. To je fin dan, kva je to zjebane tim? Neki sem zasral, on mi je zdaj CD dal in sosede bo potem nabal in flow se spremenja, jaz sem svinja. Veš, da tlele CD je tam, ko je skrinja. Tam, ko je skrinja, jaz sem Smigar the Igor, tole je my precious, we be rockin' the necklaces and shit like that. Direktno iz Ljubljane, pozdrav za Velenje, tam je moj kolega zjebane tato. Yeah, danes smo v Ljubljan. Rok Škrlep je šel za ekran. Za ekran. Ja, dober dan. Dober dan. Rok Škrlep, voditelj in kamerman. Jo, zdaj kamera me snema, ful draga oprema, lep pozdrav obema gledalcema, ki nas trenutno gledate, na se jih je več. Tule zdaj ravno kar freestyle sketch, Don Pezano, Bolano, Ljubljano reprezenta, nepozabni album, album fucking leta. In toto leto ima res kvaliteto, zaradi tega, ker Boskova izdal CD in kaseto. Pa kaše, smrad. Rok Škrlep. Ne znam naglaševat. Naglaševat, ne glašev. In Kuna. Ja, ne samo, da sta uporabila vse moje predloge. Uporabila sta CD Nepozabni, Dom Pecano, Baldamenti in vse ostale CD-je. Čist hude. Tole je bilo... Malo je bilo randomne sume, stale bi malo tako, ne? Recimo, rima 2000, 3000, 4000, to je bilo ful kvalitetno, ampak sva nekako se je izvlekla ven spretno. Ja, mislim, to je bilo tudi res primer, kako dejansko zgleda, da je na freestylu, jaz mislim, da vam Roš smo dobro odpeljala, tole pa bilo malo randomne. Ampak to je logično, da pride do tega, mislim, ne more, ampak rešila ste se fantastično. Dajte nam sam poveda, če plis keva je lahko vidimo kaj. Ja, ka, 26.12. Spet dobil so me kapsi. Ne. V glavnem, ja, 26.12. za kako KŠK? KŠK, klub študentov Kranj, bomo naredili en tak bolan, spontan, rap večer. Jaz, Kuna, Skova, DJ LT, bomo pripravili prav en tak program, tako rap freestyle oddajo, tako da prite tja s komentarji, čim več. No. To bo prek Zuma, ne, in folk bo lahko komentiral, če pravi. Ja, se bo dal tudi zoomerat noter, bo pa verjetno Facebook Live. Ampak bo pa folk imel tudi besed. Tako, ja, definitivno bo interaktivno zelo.
Vsekakor. Um in Kuna, hvala vam za to. Poleg tega, da smo naredili en fantastičen intervju, ste tudi meni malo polepšala dan. Želim vam še naprej uspešno ustvarjanje. Delite to, kar delite, ker ste čist huda. In se vidimo na kakšnem koncertu, če ne prej 26. Bota fajn, pa se vidimo. Jo, najlepša hvala, da si prišel in tudi njega sam pofollowujte, ker je srgenda. Klik, klik, klik. Ok, oglasi, oglasi. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Okvir za sliko. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve velikega pajesena. Na eno stranico letov urežemo v tor skupne debeline stekla, podlage in slike. Globok naj bo 8 mm. Na nasprotno stranico letov urezkamo v tor v obliki črke V globine 8 mm. Izrežemo željeno dolžino stranic pod kotom 45 stopinj. V spodnjo stranico zvrtamo dve luknji, kjer bo fiksirana elastična vrv. Ob luknjah zvrtamo še prostor, kamor se bo zagozdil vozel. Na zadnjo stran zgornje letve zvrtamo luknjo, kamor bomo obesili sliko. Pobrusimo in naolimo letve. Namestimo elastiko, podlago, sliko in steklo. Pazimo, da bo elastika dovolj napeta. In voilà! Okvir za sliko. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi vam predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji V nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? In smo nazaj, tole je bilo izvrstno, freestylanje, tole je bilo res wow. Dobro so fantje povedali, brez da bi se vnaprej sploh kaj pripravljali. Mislim, da bi ti ima kar pariral tamle, veš? Mislim, sej bi lahko. No, sej bi, dober battle bi bil to, če bi se še ti pridružil. Dober battle bilo. Kva pa te ta mali v življenju sploh vejo, samo šolo hodijo in domov grejo, skozi isti cikl, skozi ista scena, v življenju je lahko, če nimaš problema.
Oh, wow. Ja, bo še kot pa, da v šoli zgodi se pretep, je, da gremo z Matejo zdaj skupaj na potep. Recimo. Tako je, z Matejo Kregar Gliha se odpravljamo na potep, nekam po Ljubljani. Predstavila nam bo kakšen skrit kotiček in pa informacije, ki jih do sedaj še nismo vedeli ali poznali. Ne? Jaz vedno kaj novega izvem, ki je bil včasih kakšen imeniten hotel, kjer so se pesniki, pisatelji družili, ali pa ki je bil včasih živalski vrt. Tako da midva predajava besedo kar Mateji in upam, da ima seboj dežnik. Čeprav se že mal nehal padec. Ne? Ja, bomo videli. Mateja, lepo pozdravljena. Ja, dobro jutro in dobrodošli v oddaji skupaj na potepu. Imata prav, mi bomo tudi freestylali, ampak s trdnimi stopali na tleh. Še vedno se sprehajamo po naši ljubljanski promenadi. Verjetno ste že v prejšnji oddaji slišali, da je ta ljubljanska promenada bila aktivna tam do leta 1960 in zgodb je toliko, da sem jaz mojo kolegico Irino ponovno povabila k meni tukaj, da se pogovoriva še o zgodbah, ki se tičejo drugega dela. Tako da, Irina, dobro jutro. Kako si? Dobro jutro, odlično, Mateja, hvala. Ja, kaj je novega? Kaj je novega? Novega je to, da je čas veselega decembra, čas obdarovan in tako, da upam, da imaš ti tudi kakšno dobro idejo za darilo. Imaš? Ja, veš kaj, zdaj so aktualni darilni boni in za takale doživetje, tako da prosim lepo, kar opiši tole svoje doživetje, ljubljansko promenado. Torej, Mateja, midve se zdaj trenutno nahajava na Čopovi ulici in verjamem, da je večina Ljubljančanov že opazila tale napis na Čopovi ulici, tam pri pošti. In sicer žive naj vsi narodi, torej gre za sedmo kitico zdravljice, ki je obenem tudi naša himna. In ob tem, ko stojimo tule čisto na vrhu Čopove ulice in ko si ogledujemo tale napis, ki je tukaj približno, mislim, da 7 let, pa potem lahko ogledamo na koncu, na Prešernovem trgu, tudi avtorja te zdravljice, našega Prešerna. Ti poslušaj, Irina, ampak ti si meni prejšnjič rekla, da smo mi praktično imeli 3 promenade. Kako je to izgledalo? Tako je, Mateja. Ja, v začetnem obdobju promenade je bil tak manjši krog, tam po Wolfovi se zavili. Midve se zdaj nahajava pri pošti in ta druga promenada, če lahko tako rečemo, je tukaj v bistvu pri pošti so sprehajalci zavili na levo in se odpravili skozi kongresni trg, skozi Park Zvezda in potem preko Šuštarskega mostu nazaj na mestni trg. Ne? A se pravi po tejle naši slovenski cesti, ampak takrat še ni bila toliko prometna? Ja, slovenska cesta v bistvu je od nekdaj imela zelo pomembno funkcijo v Ljubljani oziroma predhodnicah Ljubljane. Namreč današnja slovenska cesta poteka po trasi nekdanje rimske ceste. Pravzaprav, če smo bolj točni, to je severna vpadnica v rimsko Emono. Tako da je živahen promet potekal tukaj od nekdaj, bi lahko rekli, ne? Ampak sem slišala, da tudi v srednjem veku, pa v novem veku in da spomin na to obdobje je pravzaprav tale naš hotel Slon. Kakšna je zgodba? Tale hotel Slon ima eno tako čudovito zgodovino. Ne? Tu se je že v bistvu, tam se v 16. stoletju nahajalo neka krčma, neko gostišče in v bistvu ta del mesta vsi poznajo, oziroma se ga spominjajo, ustno izročilo govori o Slonu. Če se spomniš, se tudi Čopova ulica nekoč imenovala Slonova ulica, in verjetno si se že kdaj vprašala, zakaj tako nenavadno ime? Ja, veš kaj, zadnjič, mislim, prejšnjič smo imeli za gostjo Nino in ona je govorila o živalskem vrtu, tam na mesto današnje, recimo, zgradbe, televizije Slovenije. Ampak jaz mislim, da tam niso imeli slona, tukaj so ga pa imeli. Kaj pa se je zgodilo? Veš, kako je bilo? V sredini 16. stoletja se je nad vojvodo in kasnejši cesar Maksimilijan II. Vračal svojo novo nevesto, princeso Marijo, iz Španije. In kot del te povorke oziroma te ekipe je bil tudi slon, ki je bil poročno darilo temu mlademu paru. In ker je pot iz Španije do Dunaja, nekoliko predolgo so se morali vmes ustavljati in ustavili so se tudi v Ljubljani. In ta slon je pravzaprav prenočil na dvorišču te krčme. In si predstavljaš, to je bilo kar 200 let, predno so odprli prvi živalski vrt, kar pomeni, da ne samo Ljubljančani, ampak večino Evropejcev do tistega časa še ni videla tako čudne živali z velikimi ušesi, z dolgim rilcem in vsi so drli gledati to čudo. Ampak jaz sem slišala, da je ta slon imel prav eno posebno ime. Ja, res je. Lahko bi rekli, da so mu Habsburžani, Avstrijci nadeli tako hudomušno ime. Sulejman so mu dali ime. Pa veš zakaj?
Zato, ker je bil v tistih časih največji sovražnik Sulejman Veličastni in pa seveda osmansko-otomanska vojska. In v tem je bilo nekaj simbolike. Če smo uspeli ukrotiti tako mogočno žival, kot je slon, Sulejman, bomo pa tudi Turke oziroma Otomanski imperij. Pa so uspeli, ja. Tako. Irina, kaj pa tale zgradba, mimo katere tako pogosto hitimo in mislim, da sploh ne opazimo, kako zelo zanimiva je. Zelo zanimiva, krasna zgradba, ki stoji tukaj na vogalu Slovenske in pa Čopove, to je naša pošta. A veš, da so jo zgradili samo v roku enega leta? Ja, temeljni kamen so postavili v bistvu eno leto, en mesec po ljubljanskem potresu, naslednjega leta 1896 je bila pa že odprta. In v bistvu je bila zelo pomembna tudi, kar se zaposlovanja žensk tiče. Veš, to je bilo, tukaj so ženske lahko našle delo kot telegrafistke in to je bilo v bistvu v primerjavi s tovarniškim delom zelo tako fino delovno mesto. Seveda, ja. Tale letnica je tole gor, tiste rimske številke pod uro. Tako je, ja. Se pravi, da lahko preverimo, če ti govoriš resnico. Ja. Tisti, ki poznajo rimske številke, seveda. Ja, samo tisti. kaj pa nebotičnik? Mogoče predno greva naprej, še kakšno besedico o nebotičniku. Ja. Vem, da pač v času promenade je bil to en tak, je bila to ena čista nova zgradba. Ja. Zakaj se reče nebotičnik? Ja, to je bila prva zgradba, ki se je v Ljubljani dotikala neba, nebotičnik. Ne? Prva zgradba, ki je presegla baročno silhueto Ljubljane, prva zgradba, ki je presegla višino 5 nadstropij. Zgradili so je tam v 30 letih in ravno zato, zaradi svoje višine, je povzročala kar nekaj negodovanja. Ne? Nekaterim ni bila všeč. Je pa to pravo vertikalno mesto, je in je bilo v pritličju, so bile trgovine, tako kot imamo še danes, potem pisarne malo više, potem stanovanja. No, čisto na vrhu je pa mogoče za obiskovalce najbolj prijetna in najbolj zanimiva terasa. Terasa, se poznaš ja. Tisto pesemco, ne? Mala terasa ja, sredi ja. Ljubljane. Ti, ampak tole pa že ni več nebotičnik tukaj desno, to je bila pa banka. Ne to vedno. Je bila pa banka, ja, tako je. A so se, ko so se oni promenirali po mestu, tudi takole lepo držali skupaj? Ja. Dobro, zdaj pri nas ni več to dovoljeno skupaj držati, ampak so pa to. Ja, seveda. In veš, zadnjič smo omenili nekaj o modi na ljubljanski promenadi. Danes pa v bistvu mogoče se lahko dotakneva, veš, da so veljala določena pravila obnašanja. Mm-hmm. Recimo, ponavadi so ljudje hodili na svoji desni, tako kot danes avtomobili, potem niso smeli hoditi prehitro, niti prepočasi. Če si imel kolo, si ga moral potiskati ob sebi. In seveda je bilo prepovedano rigati, žvižgati, prepevati, izzehati z odprtimi usti, buliti v nekoga, preveč očitno se ozirati, preveč vidno si frizuro popravljati in podobno. Skratka, kar nekaj je bilo. Ti poslušaj, ampak jaz sem slišala, da so se vsi morali sprehajati po desni strani proti Tivolskemu gradu in potem nazaj, zopet po desni strani, se pravi, midve zdaj recimo hodiva po levi strani, ja. To ne bi bila prava stran, a je tako? Ja, midve mal po svoje, ja. Ja, danes vse delamo po svoje. Ja. No, ampak rekla si, da je ta promenada bila aktivna tam do leta 60, kaj se pa zgodilo, da je potem bilo kar naenkrat konec, a so ljudje morali začeti toliko veliko dela, da niso imeli čas, ja, da se bilo promenira? Ja, bilo je kar nekaj vzrokov, ne, kot prvo, po drugi svetovni vojni se je malo spremenil družbeni red in sobote so postale dela prost dan, tako da je veliko Ljubljančanov raje usedlo v svoje avto ali pa na vlak in so šli za vikend na morje, v Piran ali pa Portorož. Poleg tega je nastalo kar nekaj teh novih sosesk in se je del Ljubljančanov izselil tudi iz samega centra mesta na obrobje. No, zelo pomembno funkcijo oziroma ja, eden izmed zelo pomembnih vzrokov, zakaj je ta promenada zaprla, prenehala, je pa seveda tudi tale obvoznica. Danes si rečemo Blajvajsova cesta, včasih je bila to Tivolska in v ta namen so pač naredili tudi ta podhod. No in te strme stopnice so marsikoga odvrnile od tega sprehajanja, od promenade. Tako da v bistvu radi, veliko krat preberemo, da so se zadnji sprehajalci po promenadi sprehodili leta 1960. Ja, no se do tistih stopnic bova midve danes prišli, ker to bo danes ta zadnji del naše promenade. Se pravi, da vzrok je bil tudi v avtomobilih, tehle naših jeklenih koničkih, ki so se takrat začeli pojavljati na trgu. Ne? Jaz se spomnim, so vsi govorili o fičku, pa o kakšnem takem
avtu. No, ampak Fičko mislim, da je bil najbolj popularen, danes pa jih res imamo je. Že veliko. No. Aha, se pravi, tole parkiranje avtomobilov jih je malce zmotilo, ali kako? Ja, pa ne samo parkiranje, ampak tudi pač sami avtomobili ne, na cesti. No, fino, v redu. Lej, Irina, midva so zdaj tale prvi del končali, tako da se ti za sedaj prav lepo zahvaljujem. Dragi gledalci, midve smo se zapletli. Dragi gledalci, lepa vam hvala za pozornost. Gremo počasi v oglase, potem pa čez par minut zopet nazaj v tem drugem delu naše promenade. Končali bomo tam pri Narodni galeriji, Moderni galeriji in pa Srbski pravoslavni cerkvi. Hvala lepa in se vidimo čez par minut. Cafi, pa zaplivec na delu. Uf, 82 stopin, kva pa tega zebe? A boš ki skuhu, ali speku, ali kva? 20 stopin je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak... Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je KIS2U, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega, lega modela. Da se z busom fura. Sam ne folk ukvar od žura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šnirance, šarance, vezalkari v akcijo! Takole, na hitro nazaj iz potepanja po Čopovi ulici, se pa selimo k našemu Roku, da nam pove, kje zdaj še dežuje, kajti v centru trenutno ne dežuje. Ja, da nam pove, katerih mest se izogniti, če se potepamo. A ne? Rok, pozdravljen. Ja, lep pozdrav. No, točno po mestih vam ne znam povedati, lahko pa malo okvirno povem. No. Bo pa danes nasploh oblačno z občasnimi padavinami, meja sneženja pa se bo ponekod spustila do nižin. No, lahko vam tudi povem, da v Ljubljani snega ne bo, bo pa s prestanki deževalo vse do večera, tako da ja, malo bo nehalo, potem pa spet. Na Primorskem bo pihala šibka in dozmerna burja, ponekod v notranjosti pa severovzhodni veter. Temperature bodo od nič do dva, na Primorskem pa vse do 12 stopinj. Poglejmo še naprej, jutri bo pretežno oblačno in ponekod megleno, nekaj jasnine le na Primorskem, predvsem na jugu pa lahko nastane kakšna ploha. Temperature bodo podobne kot danes, rahlo toplejše od 2 do 5, no v petek pa se bo tudi v notranjosti države malo zjasnilo čez dan. Tako da, ja, en takle teden, povsem jesenski bi lahko rekli, nas čaka, ampak vseeno, Ni slabega vremena, samo slaba oblačila, kot radi povemo. Tako to je bilo vse za vreme.
Ja, ni slabega vremena, je samo slaba oprema. Ja. Tako rečemo. Rok, najlepša hvala. Z veseljem se gledamo. Mi se pa selimo nazaj k Mateji Kregar Gliha in njeni prijateljici Irini Cerar, ki se sprehajata in nam obeležujeta Čobovo ulico. Kaj vse se je tam zgodilo in kaj je kje bilo? Preverimo. Pozdravljeni obe ponovno. Ja, hvala lepa za ponovno vabilo. Samo en mečkan popravek, nič več se ne sprehajava po Čopovi, midve se sprehajava po Ljubljanski promenadi, za katero smo rekli, da je bila aktivna tam nekako do leta 1960. In midve so zdaj že pravzaprav v sredini te promenade, čisto blizu ene zelo pomembne stavbe za nas Slovencev. Irina, mi pravimo danes slovenska opera in balet. Kako je bilo pa to včasih? Tako je. Torej, zelo zanimivo vprašanje, Mateja. Ja, danes je to sedež Slovenskega narodnega gledališča opera in balet. Ni pa to prvo gledališče, ki smo ga imeli v Ljubljani. Namreč, gotovo veš, ki je današnja filharmonija. No, že tam je včasih stalo deželno gledališče, ki pa je tam koncem 19. stoletja pogorelo. In tako se je potem rodila ideja, da postavijo novega in to je ta opera, ki jo imamo še danes. In na začetku je bilo to gledališče namenjeno tako nemškim kot slovenskim igram. Pač gledališču, a ne? No, potem pa, ko so leta 1911, se mi zdi, da je bilo postavili današnjo dramo, se pa je potem nemško gledališče preselilo tja. Opera pa je postala izključno za slovenske predstave. Se pravi, da slovensko narodno gledališče je bilo pravzaprav nekoč nemško gledališče? Tako je, ja. Tukaj le opera in balet, je pa potem bilo po prvi vojni, potem ko je slovenski jezik postal uradni jezik. Tako. Ti poslušaj, kaj pa tale zgradba, takrat v času promenade pa tega le našega TR3-ja še ni bilo, je tako? Ne, seveda ne, Mateja. To je pa delo 20. stoletja, ne, te naši nebotičniki in pa znana ura. Ja, gor na vrhu pa temperatura. No, ampak to bo za eno drugo priložnost. Greva midve naprej po promenadi, se promenirava. Res je, da je danes mečkano več prometa, čeprav smo bolj v nekem takem lockdownu oziroma slowdownu v počasnem toku. Ampak avtomobilo je še kar veliko, tako da moramo kar paziti na promet. Se pravi, tole na levi strani si rekla slovensko gledališče, oziroma zdaj opera in balet, tako 1892, je. Se pravi pred prvo vojno, ampak tisto le tamle zadej je pa precej sodobno. Kaj pa to? Ja, to pa je modern prizidek, ki so ga, mislim, da tam leta 2011 dogradili, a ne, tako da so opero nekoliko povečali. Za nekatere dokaj kontroverzen, vsekakor so pa ob tem času tudi obnovili fasado starega dela opere in projekt je bil kar precej drag. Ampak zdaj imamo pa danes sodobne opere, lahko eno krasne predstave. Ampak tam nekoč je stala tudi ena rdeča bukev, a se spomniš? Bilo kar veliko polemik. Namreč Ljubljana sem opazila, da ima preko 100 naravnih vrednot zapisanih v tej naši dediščini, naravni dediščini. No? In ta rdeča bukev je bila tudi ena od njih. Ampak ja, imaš prav. Sodobna zgradba, sodobni časi, sodobne predstave je pač neka cena. Naprej je pa še klub slovenskih pisateljev. A je tako? Tako je, ja. In je v bistvu zelo lepo ukrašeno s temi lučkami in lampijončki. In to mene malo spomne na tiste čase koncem 19. začetek 20. stoletja, ko so bili v Ljubljani zelo popularni plesi. A rada plešeš, Mateja? Ja, mož ne pleše reč. No, škoda, ampak ja, v tistih časih so bili plesi zelo popularni. Plesi so bili lahko taki elitni. Na takšne plese si lahko prišel samo s povabilom. In najbolj eliten od vseh elitnih plesov je bila tako imenovana črno-bela reduta. Potem so bili plesi takšni navadni, na kateri, ki so oglasi za njih so bili vse posod, torej nisi potreboval vabila. Potem so bili pa še ljudski, oziroma veselica. In zakaj pravzaprav govorimo o plesih, Mateja, kaj misliš? Ne vem, a bova šli midve plesat? Ne bova šli ravno plesat, ampak malo pobliže si bova ogledali tole stavbo, ki je zdaj pred nama, Narodna galerija, oziroma, če pogledamo še više, napis Narodni dom. No, tu so se namreč med drugim izvajali oziroma dogajali te navadni plesi in pa tudi elitni plesi, kot je črno-bela reduta. Ampak to je danes pa Narodna galerija, si tako rekel. Je, danes je Narodna galerija. V bistvu je... So tam koncem 60. let 19. stoletja so Avstrijci dovolili, da se ustanovijo razna društva.
In tako so tudi na Slovenskem prišli na idejo, da bi začeli ustanavljati društva in res bilo jih je veliko ustanovljeni. In prišli so na idejo, da bi bila vsa društva pod eno streho, tako imenovani slovenski dom, narodni dom. In ker je to zahtevalo precejšnje stroške, je bilo organiziranih kar nekaj akcij, denar se je zbiral tako doma kot v zamejstvu, zbirali so ga na veselicah, organizirali so srečelove, loterije, na krstih, porokah in podobno. No in potem res so končno zbrali ta denar in eno leto po potresu je stavba dejansko stala. Ampak jaz sem slišala, da so tako denar zbirali tudi za Prešernov spomenik. Res je. Da so Ljubljančanke organizirale veselice. Res je, res je. Tako da, ja, dolga tradicija zbiranja denarja. Ne? No in potem, ko so ta narodni dom postavili, so v kletne prostore se je naselilo telovadno društvo Sokol, potem je bila restauracija, kavarna, v prvem nadstropju, pa čitalnica in pa seveda razna društva. No in kot sem prej omenila, tu so bili razni plesi. Veš, v tistih časih, Mateja, so mlade dame lahko prišle na ples samo v spremstvu, tako imenovane garde dame. In mladenič je lahko prisedel k taki dami, samo če je garde dama to dovolila. Mislim, da je imel Prešeren take težave. A misliš? Ja, baje je bila Julijina garde dama tako stroga, da je lahko gledal samo na drugo stran dvorane. Ja, no tukaj pa včasih so teli mladeniči lahko povabili te mlade dame na kakšen malinovc ali pa so in če so imeli srečo, so bili te štanti stolnice v prostoru, kjer se je kadilo. In če je bilo tako zelo zakajeno, je potem garde dami lahko mogoče kakšen nežen dotik roke in podobno ušlo, ne, tem strogim očesom. So se znašli. So se znašli po svoje, tako je. Ja, Mateja, zdaj le tule pred nama na desni strani imamo pa tudi eno zelo zanimivo zgradbo. To je edina pravoslavna cerkev v Ljubljani. Drugače imamo v Sloveniji še dve. To je pa zavetnik te pravoslavne cerkve? To pa je cerkev Ciril pa Metod sta zavetnika. A, sta dva. Dva sta. Zavetnika Slovanov. Tako je. Ciril Glagolica, Cirilica. Krasno. Greva naprej. Tukaj je včasih lepo viden en spomenik, zdaj pa je taka škatla. Kaj pa je to? Joj, Mateja, tale zgodba, tako da je spomenik pokrit se kar nekako povezano z zgodovino tega spomenika. Namreč pod temle zabojem se skriva spomenik našemu avtorju prvih slovenskih knjig Primožu Trubarju. Aha, zdaj pa zaščiten zato, da mu ni mrzlo. Ja, zaščiten je zato, da mu ni mrzlo. Aha. Greva Mitja še naprej, ker nimava več časa in Mitja bova tako in tako tukaj le zaključili. Kaj je pa tale sodobna zgradba? Prav nenavadna je. V notranjosti jaz vem, da je zelo bogata zbirka. Kdaj je pa to bilo postavljeno? Ja, tole je bilo pa predstavljeno kmalu bo 70 let, se pravi leta 1951. To je moderna galerija, Mateja. Tukaj se hranijo zbirke slovenskih umetniških del 20. stoletja. A te ta zgradba mogoče na kakšno drugo zgradbo spominja? S temi kamnitimi bloki, pa stebrički med okni. Ja, tako da, če bi bil to plečnik, bi bilo verjetno še kaj opeke zraven, pa še kakšen les. Tako da si predstavljam, da je kakšen njegov študent tole delal. Prav imaš. To je bil Edo Ravnikar, ki je pravzaprav nadzoroval dela na gradbišču Narodne in univerzitetne knjižnice, torej NUKA, in mogoče je tudi tam dobil idejo o teh kamnitih blokih in podobno. Ja, krasno. Irina, evo, zdaj bi se sicer počasi približujeva temu stopnišču, ki si ga ti omenila, tako da bova danes to zaključili. Namreč ta del, zeleni del Tivolija, to smo že omenili v eni od prejšnjih oddaj. Tako da bi se ti jaz zdaj, Irina, pravzaprav zahvalila. Čakaj samo, da obrnem kamero. Tole, evo, so skupaj. Bi se ti zahvalila. Hkrati pa mislim, da imaš, Irina, povabilo. Namreč ti organiziraš prav vodene oglede po promenadi, a je tako? Tako je, ja. Organiziram eden izmed vodenih ogledov, ki jih organiziram, je tudi Ljubljanska promenada. Povabila bi vas na vodene oglede, ne samo na Ljubljansko promenado, ampak tudi na ostale.
Zdaj v decembru je enkratna prilika, ker se te vodene oglede Mateja lahko podari kot darilni bon. Ja, seveda, ker vodene zdaj niso dovoljena, ampak spomladi bodo pa zagotovo. Ne bo problema, darilni boni bodo veljavni kar celo leto. Wow. Da. Evo, no krasno, tole je bilo naše povabilo vam gledalke in gledalci, da se udeležite ene od recimo ogleda ene od ulic, seveda zdaj v tem času, da ste sami, potem spomladi pa mogoče tudi v spremstvu enega profesionalca. Lepa vam hvala za današnjo pozornost in se vidimo prihodnji torek. Srečno! Nasvidenje, adio! Dija. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Kaj pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Jure. Živa. Kaj delaš? Ja, znak vam rubam. Zakaj pa to delaš? Ja, jaz mislim, da zato, ker znak on je, a ne? Ugotavljam, če so dobro pritrjeni, a veste, ne? Recimo znak, kaj je, ne? Človek, čuvaj svoje mesto. Samo eno imaš. Dobrodošli nazaj v našo družbo, od potepa nazaj v sedeči studio, v sedeče in mirno stanje. Malo se vidim, da že sonce počasni se žarki, žarki pronicajo skozi oblake. Rok malce zavaja svojo napovedjo danes. Bolj svetlo je danes, no pa bolje, da je napovedano slabo vreme, pa je potem lepše vreme, kot da je napovedano tako. To se pa vsekakor strinjam, ne? Ker če imaš dežnik s seboj, pa hodiš po soncu, je vseeno bolj prijetno, kot pa če hodiš pa dežje brez dežnika, ne? Tako. Razen, če si rad moker. Ne. Ker Angleži imajo skoraj vsak dan dežnik s seboj. Vsaj včasih so ga imeli. Ne? Ja, oni imajo skoraj ves čas. Mi pa kar naprej na naš naslednji prispevek, ki ga je pripravil Maj, in spoznali bomo svetovalnico Melita z Melito Kuhar. Tako da si kar poglejmo. Koliko časa pa malo, Mido? Tako le, zdaj smo pa nazaj in tukaj imam eno zelo posebno gostjo, mojo osebno prijateljico, dolgoletno Melito Kuhar. Pozdravljeno, Melita. Dobro jutro, zdravo, Maj. Kako si? Super. Se je mogla na hitro zdaj pripraviti. Ja. Jaz sem v redu, hvala.
Kako se držiš v teh časih? Imaš veliko dela? Ja, sem hvaležna, pravzaprav, da pari in posamezniki poiščejo pomoč, ker te časi so negotovi in polni enih novih izzivov in je prav, da jih tudi mogoče midva danes malo osvetljiva in poveva, kaj je v njih. Ja. Melita je namreč socialna delavka in socialna pedagoginja. Temu lahko rečemo, da je tvoja služba, da pomagaš ljudem. Ja, služba oziroma, jaz si lepše rečem, poslanstvo. Poslanstvo. Ja, ker pač res uživam v svojem delu in prodajam moja znanja, pa ne samo pač, kar sem na obeh fakultetah nekako usvojila, ampak predvsem kaj tudi skozi dolgoletno delo z strankami v svetovalnici pridobivam, se učim. No, zadnje sem tudi 5 knjig izdala, v katerih se nahajajo ti moji članki. Tele knjige lahko povem tako osebno, da so fenomenalne. Fenomenalne. Hvala, Maj, hvala. Ja. Kako pa je, jaz sem mislil danes, da se bomo malo pogovarjali o tem, kaj se dogaja zdaj z ljudmi v tem obdobju. Ne? Zdaj se vsi se fokusiramo na službe, na negativo. Po drugi strani smo pa doma z družino. Ja. Kako ti kaj vidiš skozi svoje delo? Ali to na ljudi kaj vpliva? Seveda. Vpliva, rečemo, in pozitivni smeri in v, rečemo, bolj zahtevni smeri. Jaz izogibam besede negativno, kajti že s tem, kar rečemo, da je nekaj negativnega, se že sprogramiramo, da je pač nekaj, kar enostavno se predamo, vdamo, zdrknemo v neko pozicijo žrtve. Jaz tega pač ne maram, razumem, ko imamo neke šibke trenutke in dejansko se nam to zgodi. Ampak jaz sem bolj tak, jaz včasih rečem, da sem Kabul dožer, se pričujem. Enostavno probam v vsaki situaciji, še tako zagatni, videti pač neke izzive oziroma neke nauke, skozi katere se lahko naučimo, kako premagovati ta izziv. In seveda, sedaj, ko smo doma, pa se šolajo otroci doma, pa starši, mnogi so doma, delajo doma in tako naprej, izzivo je ogromno. In kar pač res opažam, je to, da tisti odnosi, ki so bili, bova rekli, dosti pozitivni, konstruktivni, ljubeči, spoštljivi, pravzaprav nimajo zdaj večjih težav za prilagajanjem na nove obveznosti, na to, da smo naenkrat 100% kuharji doma, učitelji. Ja, partneri, ki moramo za partnere, ki včasih smo videli po 1 uro na dan, ko smo zvečer prišli domov, smo zdaj z njim tako kot 24/7, smo kreativci, ker moramo nekako vse skupaj, vse te elemente družinskega in gospodinskega življenja združiti. In tisti, kar v redu funkcionirajo, meni marsikateri par, ko že dolgo časa hodi, reče, boš, v bistvu se to, kar smo delali pri tebi, sedaj se obrestuje, ker pač znamo ceniti en drugega, se spoštujemo, komuniciramo, se zabavamo, se hecamo, to je pač en pol. Drugi pol je pa tam, kjer je bilo veliko že razpok, nekomunikacije oziroma slabše, nezaupanja, mimo bežnih življenj, partnerskih, ki so bili otroci prepuščeni, ne vem, varuška, babicam, detkom, šoli. Pravzaprav tukaj se pa lovijo, tukaj so pa dejansko problemi. Ja. In kako se ljudje zdaj spopadamo s tem, da recimo moraš doma, jaz vidim, da je velik stres je za starše, ki se morajo učiti z otroci. Ne? Kako ti na to gledaš? Ja, tako kot je. Je. Ja? V tem, ker večina staršev ni pedagogov. Mi dosti krat ne pomislimo na to, da delo v šoli, se pravi z razlago, predavanje učiteljev in profesorjev, dejansko tudi pedagoško delo. In marsikateri od staršev dejansko ni in se tudi ne zna s tem soočati. In jaz vem, da so marsikateri starši v močni stiski, pa tudi, če so visoko šoleni, ta del izobrazbe, kako res opažam, niti nima takega pomena, ker enostavno vsi skupaj se lovijo. Bom pa čisto iskrena. Jaz mislim, da vseeno v veliki meri, tam rečemo, od prve triade naprej je to šolsko delo naj bi bilo v izključni domeni in odgovornosti otrok oziroma šolarjev. Ne, ker pač nekako, jaz vedno znova z velikimi učki opazujem in poslušam starše, ki se dejansko učijo z otroci, tudi poprej, ko še ni bilo te situacije, z otroki, tako kot celo osnovno šolo in to mi je rahlo bizarno, no, če po prvici povem. Ja, zdaj recimo starši mogoče ne izpolnjujejo toliko domačih nalog, da
tisti, kako bi rekel, ambiciozni starši. Ja, kako pa recimo razmerja, kako, še kakšen nasvet, kako razmerja v takem času, kako bi lahko recimo ljudje, kaj bi ljudje lahko delali, da bi gradili recimo na razmerjih, zdaj, ko so, ko v bistvu skoraj ne morajo drugega početi, ne? Ja, če so doma, se pravi, če delajo doma in tudi imajo pač seveda so otroci šole doma, jaz pri tem predlagam, da se naredi zelo ena, bomo rekli, okvirna, ampak strukturirana organizacija časa, se pravi, urniki čez cel dan, kdaj se pravi, se dela, vemo, starši, ki delajo doma, morajo delati 8 ur, to ni, da bi malo delali, malo ne, se pravi, starši delajo, vmes pomagajo recimo otrokom, kdaj je zdaj čas za recimo skupinsko, če se le da kuhanje, kosila, večerje, kdaj je čas tudi za recimo neko telovadbo, za miganje, to lahko se doma naredimo, jaz poznam mnoge starši, ki so prav organizirali, tako kot je v šoli, recimo telovadbo, oziroma, ko se reče, za športno vzgoja. Športno vzgoja, ja. Jaz sem še zunih časa za telovadba. Da enostavno naredijo program, vaje, lahko veliko z lastno težo delamo. In tako in v bistvu vsi člani družine telovadijo, se razmigajo tistih nekaj počepov, poskokov in tako naprej. Tako da, če se pač, če se hoče, se vse da. Je pa seveda povezano z velikimi izzivi, kje najti ta čas. Kako si organizirati ta čas? Ta upravljanje z časom, se pravi z temi 24 urami, je za marsikoga velik izziv, ker smo do sedaj, kot sam veš in tudi jaz sama, smo zelo hiteli skozi čas in skozi dnevne zadolžitve in obveznosti. In če pogledajo po drugi strani, mogoče to res izziva v poln čas, ampak je tudi čas, kjer se lahko mogoče v neko introspekcijo obrnemo v sebe in v sebi pogledamo, kaj lahko še pozitivnega, konstruktivnega, ljubečega doprinesem k odnosom. Pa tudi navajeni smo, to je v bistvu neka taka podzavestna stvar, hodiš v službo, ne, in v bistvu imaš urnik zase že pripravljen, ne. Zdaj pa grejo ure kar mimo. Povej mi, za gledalce recimo, ne, a lahko si v tem času, ko si doma, rečeš otroku, pet mal stran, rabim pa zdaj mir zase, ne, ali je to, ker jaz osebno sebe gledam, ne, imaš to tendenco, zdaj sem pa z otrokom, zdaj moram biti pa 100% z otrokom, ne, pa veva, da je to kar naporno. Ja, seveda, jaz sem tudi mama. To je zelo naporno in jaz mislim, da ima tudi vsak odrasel pravico, pravzaprav, ko začuti, da potrebuje pač tistih nekaj minut, 15 minut, pol ure, eno uro tudi za sebe. Seveda, to je potrebno tudi na en način ukomponirati, če se le dava neke časovnice znotraj dneva ali večjih dni. Kajti, starši v redu, ko je nekako spravljen sam sabo, ko je umirjen, ko ni napsihiran, ko ni živčen, ko sam študira, kje so še kakšni problemi, ampak enostavno tudi skozi neko introspekcijo odmik. Magari, da se tušira pol ure, jaz časih tako rečem, pa pet potuš, pa se tušire, pa pri tem razmišlji, greš v svojo jamo. Namakanje, ne? Ja, pa je legitimno v bistvu, ne? Ja. Da imaš nek svoj odmik, nek svoj mir in v katerem v bistvu se lahko in umiriš, razmisliš, narediš načrte za naprej, nekako se spraviš za trenutno situacijo danes, nasplošno, čim manj teh senzacionalističnih novic, svetujem poslušati, ker to dejansko deprimira človeka in ga spravi tako kot v obup. Jaz mislim, da pa če je tukaj res izziv polno obdobje, ampak jaz mislim, da nosi tudi veliko pozitivnih lekcij. To sem se pa prej lepo pogovarjala, ne? Kako ti vidiš to celo situacijo zdaj? Je to neka slaba stvar, ki se nam dogaja ali recimo dobra? Ja, pač na vzvanju seveda, ne bom rekla, da je slaba, ampak je dejansko izziv polna. Mi smo navajeni, mi smo dejansko bili do marca tako rekoč v neki coni vdobja, v neki navajenosti. Vse nam je dosegljivo, vse nam je na dva klika z miško, vse si lahko privoščimo, potujemo, se družimo, žuramo in to je bilo vse samoumevno. In zdaj, ko smo vsi kolektivno, rečva tudi svetovni ravni, pahnjeni v neko izolacijo in v neko previdnost in omejevanje socialnih stikov, a vidiš, tudi mi se morava čez neko steno, pregrado pogovarjati, je tukaj sedaj en izziv, kako pa to trenutno situacijo izkoristiti skozi to, da se začenjamo bolj zavedati, kako oblikovati pozitiven, en bolj ljubeč odnos prvo do sebe, kajti vsi živimo sami sabo, zapravi to je eden od, mislim, najbolj primaren odnos in seveda, kaj bomo vlagali v odnose.
odnose oblikujemo skozi komunikacijo. Ne oblikujejo se same od sebe. Mar si kdo misli, ah, pač je tako, kot je. Ja, dejansko, ampak če nalagamo odnose, če nismo pozorni, tako kot smo mi dva eno drugega, sedaj pozorna in čuječa, kaj govoriva, razmišljava, a sem pozorna na tvoje vprašanje. Ti zelo dobro vprašanje nadaljuješ, mi daješ, nadovezuješ, da drživa to rdečo nitko. No, to je že v bistvu oblikovanje nekega zaupnega odnosa, kjer lahko gradimo dejansko tisto našo varnost. Namreč, mi vsi kolektivno smo izgubili varnost. In to je ena od osnovnih, temeljnih socialnih potreb. In vsi seveda stremimo zopet k temu, da bi jo našli, da bi jo na novo oblikovali. In brez truda in brez enega sočutja in solidarnosti je to tako rekoč nemogoče, ker samo od sebe ne rate nič. Nič plus nič je pač je nič. Ja. Ja. Pa si bomo vzela zdaj malce premora, gremo pogledati oglase. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Ksilofon. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve navadne rubinije. Iz daljših letvic izdelamo podstavek, na katerega bomo namestili tipke. V podstavek izvrtamo luknje in vanje namestimo muznike. V letvice, iz katerih bomo naredili tipke, izvrtamo luknje. Pobrusimo robove tipk in okvirja. V zrezane trakove filca urežemo luknje za muznike. Za udarjalke uporabimo leseni okrogli palici, na kateri namestimo leseni krogli. Ksilofon sestavimo in voilà! Ksilofon je pripravljen za igranje. Smo že nazaj. K svetovalnici z Melito se bomo še vrnili. Tako in več govorili tudi o solidarnosti drug do drugega. Vmes pa še Rok, da nam poveš kakšno aktualno novico. Tako je. Ja, hvala za besedo. Naj povem dve novički manj spet. Prva je malo taka bolj iz okolice Ljubljane. V občini Log Dragomer pospešeno nadaljuje z gradnjo kanalizacijskega omrežja in čistilne naprave.
Zgrajenih je že 6 km kanalizacije, od tega 3,5 km na Logu in 2,5 km na območju Dragomerja. V novembru so tiste ulice, kjer je že zgrajena kanalizacija, pripravili na asfaltiranje ter začeli s polaganjem grobega in finega asfalta. Asfaltiranje se bo nadaljevalo, če bodo to dopuščale vremenske razmere. Januarja naj bi se gradnja kanalizacije nadaljevala od Balinišča mimo vrtca proti regionalni cesti, nato pa naj bi zgradili še manjkajoče odseke ob regionalki ter na poti ob gozdu. Mladi zmaji v predprazničnih dneh organizirajo zbiralno akcijo ohranjenih toplih in zimskih oblačil za mlade v stiski. Namen zbiralne akcije je mladim, ki nimajo sredstev za nakup lastne garderobe, omogočiti topla zimska oblačila, hkrati pa v ljudeh vzbuditi solidarnost in občutek za sočloveka v stiski. S podarjenimi oblačili bodo razveselili mlade, ki nimajo enakih življenjskih pogojev, so morda brez kakršnih koli prihodkov in celo brez staršev ali skrbnikov. No, da še pozivam vse naše gledalke in gledalce, da lahko lepo ohranjena zimska oblačila prinesete v dnevne centre mladih zmajev vsak dan od ponedeljka do petka med 14. in 17. uro. Centri se nahajajo v Bežigradu, v Črnučah, v Šiški in v Zalogu. Seveda pa tudi pri tem, ob tem, ko prinesete oblačila, ne pozabite na varnostne ukrepe. Tako, ja, malo mi je težko, da so takšne akcije sploh potrebne, ampak vseeno vse čestitke mladim zmajom za, za to energijo in da so se spet odločili biti dobrodelni. Ja, res je. To je zelo lepo od njih. No. Mene je kar malo poglobilo vase. Več solidarnosti. Več solidarnosti in kako dobro se to nanaša tudi na temo, ki jo obravnava Maj Zmelito. Hvala, Rok, za te dve novički. Ja, z veseljem. Se gledamo še enkrat s prometom in vremenom. Se gledamo. Mi pa nazaj do našega prispevka z Majom in svetovalnica Melita. Poglejmo si. Jaz pa sem tukaj v studiju Figovec, v bistvu na kavču v svetovalnici z Melito Kuhar. Tako. Če lahko tako rečem. Ja, ja, ja. Pogovarjava se danes o, lahko temu rečemo, mentalno zdravje v trenutnih časih. Ne? Tako. Pa te malo sprašujem o nasvetih in tako naprej. Kaj recimo misliš, da bi da lahko, to, kar sva se zdaj pogovarjala, kaj lahko ljudje počnemo zdaj v tem času, zato da ostanemo mentalno vitalni? Odlično vprašanje, hvala Maj. Predvsem ne se prodajati, probati, no, ostati pri neki zdravi kmečki pameti, ne se preveč prodajati vsemu temu, bom rekla, in medijskemu pritisku in preveč ne zapadati v neko letargično, brezupno stanje, kajti tu nima smisla. Ljudje smo, veš, Maj, ugotavljam vedno bolj, da smo trpežna biti, ja. Pravzaprav zgodovina to izpričuje, tako rekoče, ne, mi dva ne bi tukaj sedela in se na tem piramide z razgovorom, ne? In smo veliko v zgodovini človeštva ogromno imeli in vojni in epidemiji in zelo smrtonosnih bolezni, zelo nalezljivih, ki so k sreči izkoreninjene in tudi tukaj bomo nekako išli kot nekako zmagovalci tudi nad tem drobcenim mikrobom, niti ne želim ga več imenovati. Ja, ja. Kufor. Ga tukaj tudi ne umiljamo. Ja, ne. Tako da proaktivno razmišljanje. Kar mi bo, marsikdo mi reče, ja, lahko je tebi govoriti, ko pač dolga leta pravzaprav delaš na tem. Jaz vej, kaj jaz delam na sebi in dejansko tudi, kako nisem v najboljši koži, poiščem nek svoj določen graben mikrocilj, ki mi pomaga spet iti čez mogoče neke občasne temne trenutke, ko sem tudi samo jaz človek, seveda, tudi jaz občutim občasno neko negotovost in strahove, kaj bo, kako bo, seveda me je strah za moje najbližje družino, za vas, prijatelje in tako naprej, ampak kljub samo se temu napredam, premagam, si rečem, no, Melita, kaj bo zdaj naredila? Se pravi, veliko pomaga. Se vem, da ste verjetno že dosti krat slišali, dejansko tistih 10.000 korakov, nekako iti na sprehod, to še vedno lahko. 10.000 korakov je približno 8 km. To namreč tudi v knjigi piše, Melita, 10.000 korakov je bojda enako vredno antidepresivo. Ja, tako, tako, tako. Recimo se pravi gibanje, miganje, naravi. Seveda, kot so se prej pogovarjali, potrebno si vzeti čas, organizirati se je treba.
ker pač pol pa jim nevajo dnevi, nam se ne da, obsedimo na kavčku in ne da se nam ven, mrzlo je temno, je, tema je že tako kot čupal petih, pa nič za to se oblečemo in gremo ven. To je ena stvar. Druga stvar je negovati dejansko na zdrav način odnose tukaj in sedaj. Veliko ljudi ostane ali v preteklosti, ja, kako je bilo, ali v partnerskih odnosih, očitki, sedaj vidim, da prihaja iz tistega, kar smo tlačili pod preprogo, en kup enih nerazrešenih nesoglasij, jeze, razočaranj in tako naprej. To je potrebno na en, če že način nekako nasloviti, ampak najboljši tudi s pomočjo nekega strokovnjaka, v Sloveniji je veliko kvalitetnih strokovnjakov nas je, ki lahko pri tem pomagamo oziroma moderiramo. Dakle, lahko sem tukaj nekaj za sekundo. Zdaj v teh časih, kako pa delujete? Vi delujete normalno ali so to kakšne Skype seanse, Zoom ali kako je? Ja, vse sorte. Tako tudi ja, v živo, seveda, z vsemi ukrepi in tako naprej. Zato, ker jaz smatram, da ta pomoč, ki jo nudimo strokovnjaki, dejansko je nujna. Je nujna zaradi tega, ker jaz pogosto poslušam dejansko tudi o hudih, bom rekla, življenjsko ogrožujočih tudi razmišljanjih. Včasih ljudje enostavno nekako se pogreznajo eno svojo osebno čustveno temo in dejansko moramo tukaj pomagati. Pa misliš, da je še zmeri tabu tema? Vsi že nekaj časa vemo na fizično zdravje, znamo vsi gledati, ker je fizično. A misliš, kar se vidi nazvan. Ja, se vidi nazvan. Ampak je še tabu tema oziroma je še ljudem toliko težko, da bi rekla, zdaj pa rabim pomoč in da bi recimo si najdel nekoga? Jaz opažam, gledam to, da več kot desetletje delam. Ko sem začela, pred 12-imi, 13-imi leti je bil še kar tabu. Ja, s tabo je kaj narobe. Zakaj pa rabiš melito? Medtem, ko sedaj v sreči sem vesela in hvaležna, da ljudje postajamo toliko bolj nekako odprti tudi zato, da dejansko, ko pač nas boli srce, ko smo, se najdemo v nekem tunelu, tunelnem vidu, ko ne vidimo več ne naprej, ne nazaj, samo čakamo, kaj, ali nas bo vlak zbil, ali je kakšna rešitev, da dejansko poiščete pomoč in ni več to tako tabu. No, saj, ni več to. Ne, jaz mislim, da ne, oziroma saj k meni jaz izvanj svetovanja, kar prihajajo in posamezniki. No, pa ti veliko delaš z mladimi, ne? Ja, tudi. Ja, tako da tukaj se mogoče se generacijsko vidi, da se učimo otroke, oziroma tudi nas učijo, ne? Ja, tudi. Ni to tabu. Vse vemo, ko se ne počutimo dobro, gremo v zdravniku, se pravi, ko pa mogoče boli srče, ko boli duša, ko nekako sami ne vidimo, ker se vrtimo v začaranem krogu, pač potrebujemo nekoga, ki je neutralen, ki je nečustveno upleten, ki je malo izven te drame, ki se dogaja v posamezniku ali recimo v paru, kajti jaz največ delam za pari oziroma partnerskimi odnosi, da pomagamo, da svetujemo, da razložimo, da gremo v vzroke, ker pač vzroke je potrebno osvetliti, da lahko potem gradimo neko zdravo nadgradnjo, ko smo postavili zdrave in dobre temelje. Ne gre čez noč. Ne gre čez noč, ne, tako kot za vsakim treningom. To smo tako, Pa prej sem tudi govorila, kako je pa pomembno, recimo, da si človek postavlja izzive, sploh v teh časih, ko recimo ne hodimo toliko službe, ki nismo s temi vsakodnevnimi izzivi, a je pomembno, da si recimo zdaj najdeš pa nek nov izziv? Zdaj, mar se dobro rekel, kje Melita, bom še se zdaj nove izzive iskal, če je vsak izziv posebej, vsak dan nov izziv, to je res, ampak vseeno dajmo tudi to mogoče čas izkoristiti, ko smo lahko, ne vem, z družino, s partnerjem, z otroki, da tudi tukaj najdemo eno rahlo nišo za nas, da si vzamemo ta čas, ko smo se prej pogovarjala tudi za sebe in da mogoče si damo neke, bomo rekli, izzive oziroma cilje, kaj mogoče lahko pa v prihajajočem letu, ki se bo sedaj kmalo začel, spremenimo. Samo mora biti bolj solidarni, poprašamo soseda, če kaj potrebuje, ki sam recimo težko gre ven. Nekako smo bolj sočutni in živimo tukaj in sedaj. Kar je bilo v preteklosti, je bilo. Ne moremo nič spremeniti. Kaj bo v prihodnosti, spet ne vemo in ne moremo na to vplivati. No, ker si pa že ravno rekla o prihodnosti. Kaj pa ti misliš, da nam naslednje leto prinaša, recimo, ko bo vsega tega konec? Kaj ti vidiš o tem, ja, se lahko zgodi? Jaz sem tukaj dejansko eno tak naivni optimist in jaz dejansko verjamem in upam, da ves ta čas mogoče malo večjega povezovanja in skrbi eden za drugega, bo prinesel mogoče eno večjo sočutno pozornost, jaz se pač srčno upam, eno solidarnost, dejansko, da nam je mar za sočloveka, da ne pristajamo več na tisto, da dejansko samo za lastno guzo gledamo, kaj je najboljše in samo bežimo, letimo skozi življenje, ampak da si znamo vzeti čas
za drobne trenutke, ki v bistvu nam dajo smisel. Jaz pravzaprav mislim, da tisti drobceni trenutki, ko nekako občutimo nek mir, neko srečo, dejansko tisto sogonilo tega našega, bom rekla, in osebnega razvoja in napredka in dejansko tudi kot družbe. Tako da jaz sem pozitivno naravnana in ne pristajam na neke negativne konotacije in apokaliptične scenarije, ki pa ne. Tudi iz tega tudi iz tega časa, kjer seveda pol negotovosti bomo prišli ven, tako kot vedno v zgodovini, dejansko nekako zmagovalci, vendar bi želela podariti noto človečnosti, solidarnosti, spoštovanja medsebojnega, ene zdrave, sočutne komunikacije. Jaz vem, da je to tečno že poslušati, ampak to je najbolj pomembno v življenju. Zelo zanimivo. Prejšnji teden sem imel v gostih športni direktor NK Bravo. In čeprav je športni direktor, so se pogovarjala ravno o teh stvarih, okay. O spoštovanju, ja, o sočloveku. Tako je. In je zanimivo, kako ena taka stvar, ki se je zgodila, zdaj nas vse v bistvu v isto smer. In za zaključek, ker se govorila o izzivih, pa bo rekla, dajmo si kakšen izziv, pa si dajmo pomagati en drugmu med sabo. Še enkrat, Melita, tisočkrat hvala, da si prišla. Hvala tebi za povabilo. Upam, da bo lahko še veliko krat govorila. Ja, z veseljem, si priporočam. Mi pa skočimo na hitro, še v oglase. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem, to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičnina. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Dobrodošli nazaj v našo družbo. Od svetovalnice z Melito k svetovalnici z Luko, ki nam bo povedal, kako je najbolje preživeti prosti čas, kadar je sneg. Tako, ko bi le bil prosti čas. Službeni čas, kadar je sneg. Službeni čas, ja. Je bil prosti čas, bi še kaj zakurili. Bi še koga skepal, ja, pa to. Včeraj je pa res obilno snežilo, lahko rečemo, ne. Se je začelo in moj prijatelj sodelavec je že kaj, takole, ali vedno bolj bo. A pri tebi treba kaj v hrib, tja, kaj greva snemati, ne? Tako je tako, ja, pa ne vem, če bova prišla. Ampak ste prišla na koncu, srečno in zdravo. No, sva prišla do vznožja, no, potem sem se pa jaz peš povspel po stvari, ki smo jih šli iskati, da bomo lahko tukaj v Ljubljani delali naprej. Težka je pot včasih. Težka je pot včasih. Je bila pa taka snežna pravljica. No? Pa si lahko malce pogledamo, kako snežna je bila. Walking in the winter wonderland. Ja, no, mislim, drugač, če bi imel res prosti čas, ne, pa da bi lahko tam nekam sedal vnotri, bi šel na en tak zimski sprehod. Ne? Krk dela pod nogami. Oh, ja, to je najboljši. Sneg skoraj do kolen. Vidimo. Tole je že na poti. In tista tišina, ki jo lahko slišiš samo
doživiš samo, kadar je sneg. Se mi zdi, da je neke posebne vrste tišine, kadar je sneg. Kot da bi sneg nekod zadušil zvoke. Pa, jaz sem imel bolj to zvok verik. No ja, tisto je pa drugače. Na gumah na kolesih. Kako pa zvenijo verige na gumah na kolesih? Klek, klek, klek. Pa predvsem se lahko sam 50 km na uro z njimi pelješ. Tako da je bila kar dolga po avtocesti od Jesenic vse do Bleda, no, Lesce. Tam ste, smo se ustavili in... Ste delali kakšne voznike, tudi živčne? Ali nihče ni moral prav več? Nihče ni trobil. Vendar se pa opazi, da so vozniki tudi bolj previdni pri prihitevanju. Ne se odločajo, a ne zdaj prehitim, ali ne, a bo skost tako hitro vozil. Ali pa tako počas. Ali ne bo, ja, tako počasi vozil. Ampak je bilo pa tako, no, svoje vrstno doživetje, ne, kot nam je rekel potem šef, ja, imate pa saj eno dobro anekdoto zapovedati. Ja, in na televiziji, naprimer, ne. Kaj, o čem bi govorili zdaj, Luka, če ne bi bilo tega, viš? Ne. Ampak kdo bo vse to skidal, ne? Kdo bo vse to skidal? Nihče. Ne, nihče. ker nikogar ni, tudi vasice okrog Kranjske Gore so bile bolj take, zaspane, ne, tako zgledale zapuščene, ne, nezapuščene, ker potem, ko smo se že začeli vračati v Ljubljano, so si pa ljudje rekli, no, zdaj ga je pa že dovolj zapadlo, začnimo zdaj že malce kidati, ne, danes da nam ne bo jutri žal. Ne, ja, danes ne bo preveč zasnežilo, da nam ne bo pa jutri preveč žal, ampak drugače pa prijetna nov vožnja, tako da, malo zaskrbljujoča na trenutku. Ja, verjamem, da je... Zelo počasi. A bomo prišli do cilja, a bo vse v redu. Tako da splača se med zimske gume. Ja, z razlogom obstajajo. Z razlogom. Recimo z tako, razlogom, ne? Bolje zimske gume kot verige na letne gume. Precej lažje se pelje in hitreje. In hitreje. Tudi. In hitreje se lahko predvsem pelje, ne? Če imaš pa zimske gume, pa obtičiš v snegu, ne? Pol moraš pa vse na verige gor. Ja, je tisto. Pa je pa res. A je drugače, če so verige na zimskih gumah, ali pa če so na letnih gumah? Ali potem jaz mislim, da moraš vseeno 50 km na uro. Ja, to ja, ampak če je občutek. Najbrž je potem isto. Jaz mislim, da uprijem je vseeno malce boljši z zimskimi gumami. Ne? Tudi, če so verige gor. Pneumatikami. Ja, to je pravilno. Tako, to je pravilen izraz. Zimske in letne pneumatike. Drugače pa sem dobila informacije tudi od družinskih članov, da marsikje po Sloveniji tudi trenutno sneži in to v dolini. Ne? Pri nas v Ljubljani pač ne. No, saj enkrat nas ni ta inverzija nekako presenetila. Ne? Ker včasih, na zadnji, ko smo imeli enega gosta, ki se je pripeljal z Gorenjske, je rekel, pri nas nič, ne? Pri vas pa... Je tudi zdaj, ko je bil ta prvi sneg, je najprej v Ljubljani začelo, se mi zdi. No, najprej v prestolnici. Bela snežinka, ki pada, mora najprej pasti na ljubljanska tla. Recimo, ker tukaj ne v Ljubljani in okolici ne, naše cestne službe hitro začnejo plužiti, ne, pa do zdaj so bile, je bilo kar nekaj zim, bolj takih blagih, sploh kar se tiče cestnih razmer, tako da so vozniki že malo pozabili, kako se da verige gor. Kako se da verige gor, ne. In tudi mi dva nisva če najbolj znala, da tveri gor in še dobro, da so prišle brhke gorenke. Priznajta, da sta zanalažce delala, da ne znata, da bi prišle brhke gorenke. Vemo, kako to gre, Luka, mislim. Ne, sej po moje, jaz sem šel... A sta oba samska? Ne, on je poročeno. A ja, potem pa... Jaz sem šel pa vmes lih po lopato. A ja, potem pa ravno ti, ko bi največ lahko odnesel... Tako da on jih je privabil kot ta... On je bil vaba, ti si bil pa... On je bil vaba, ti si bil pa potem... Jaz sem pa zraven prišel, potem stas. Vprašava še Roka, če se... Če je on bolj vaba ali... Ali pa če se kdaj zagozdil v snegu. Ali pa če zna nadeti verige. Mogoče nam pa žovna pride tudi v avto prav. Mogoče, Rok, povej. Ja, upam, da ne, no. Upam, da nikoli žovna v avtu ne pride prav. Ja, enkrat sem nameščil verige, ampak smo bili tudi tako, je bila cela ekipa na kupu, pa smo na koncu že zmodrovali nekak, da je šlo gor. Sem pa že zelo velikrat sem mogel nekak
porivati avto v sneg. Mi imamo, se pravi, tam na koči, ki imamo, je zmeri treba, pridemo gor in pol itak tam ni interneta in ne moramo pogledati na povedi in pol čez noč pade kar naenkrat 30 cm snega in pol smo pa v težavah. Ker jaz sem se spomnil, ko smo začeli govoriti, ne, žovna za avto, da je bil nekdo enkrat ujet v avtomobilu, ne, in je bil moški je bil dva meseca je bil v avtu noter ujet ob cesti. O moj bog, to pa... Dva meseca, a pa koliko zaloge vode je imel, ker ne moš toliko časa brez vode? Ja, se je bil sneg, Maša. Se je bil sneg okrog, ne vem, no. Ja, pa če je bil ujet noter, na Švedskem. Ven, pol najbolj ja, sneg. Mogoče šipa odprl, sam ne moš se pa ven sklik splazati. Pa ti sneg verjetno... Brez hrane. Kaj pa jedel? Kaj pa hrana? Tukaj piše brez hrane. Vidva klepetejta, jaz bom pa hitro tole prijel. O, tole pa... Kako si kaj mašam? Odlično! Lahko ti povem, Rok, da je danes svetovni dan veterinarske medicine. O, wow. Pa me zanima, če si že kdaj imel kakšnega opravka s kakšnim veterinarjem ali... Ne, zares, mi smo imeli hrčka. Hrčka lih ne voziš k veterinarju. Koga briga za hrčka, če hrčka s hrčka, ki na robe ga zamenjaš? Ampak ne še živo 4 leta, kar je pa veliko več, kot pa povprečen hrček. To je pa fascinantno. Vem pa eno staro zgodbo o enemu veterinarju pa zdravniku kranskemu, ki sta se skregala. Veterinar je očital zdravniku, joj, tep lahko ti vsak pacijent pove, kva ga boli, ne pa jaz. Poj zdravnik je očital veterinarju, ja, lahko te, pa ne pač, če ti krava pač ne... je ne pocajtaš, gre pač v klavanco, pa je vse v redu, a ne, noben ne bo prav zares jezen, na te, pri meni lahko človek umre, ne, in se kregata, no in pol se zgodi, da veterinar hudo zboli, ne, in pokličejo glih tega zdravnika, ki sta si bila tako, malo v laseh, ne, in ga vpraša zdravnik, kaj narobe s tabo, in veterinar reče mu. Zanalašče. Ja, zanalašče. In zdravnik vse resno popisuje, aha, malo gleda to, gre naprej do njegovih svojcev in da papir liste, evo tole mu pa predpište, če pa na uredu ga pa pelte v klavenco. No, jaz sem zbrskal vse podatke, ki jih potrebujem, da povemo to zgodbo, ne, na Švedskem, na gozdni cesti, 1 kilometer približno stran od glavne ceste, ne, ne piše zdaj točno, kako je prišlo do tega, ne, mislim, da je mu izmanjkal bencina ali imel manjšo nesrečo, skratka, zasnežil ga je, tudi noben je opazil tega. Vsi so mislili, da je kup snega. O, pač en kup snega, tako. 45-letni moški je bil od 19. decembra, potem za 2 meseca v snegu. Kako so ga pa potem odkrili, kaj se je začel topiti že sneg? Ja, malo se je začel že sneg topiti, ja. Prezimil je, on je bil potem medvedje, ki je v hibernacijo šel. V vreči, v spalni vreči je bil na zadnjih sedežih, vmes je malo snega, ja, si stopil, da ga je pil, jedel ni nič, ne, in zdravniki res domnevajo, da je verjetno šel v tako začasno mini hibernacijo mečken. Vmes, ker več nekaj 4 tedne brez hrane, ne, da bi lahko... 2 meseca brez hrane je... Morda je bil pa prano jedec. In da bi bil zelo, zelo švohoten. Ja, verjamem. Jaz, če zajtrka ne jeme, že do 12 me že ti zvije. Ampak, če so res... Ne, ker stopinje je tako -30 stopinj je bilo, ne, tam na Švedskem. Kako je to sploh, da ni zmrznil? To pač... Ja. Kaj vse lahko človek živi? Te švedske spalne vreče so malo... Jaz sem mislila že, kaj ti Švedi so malo... Pa tudi malo bolj so navajeni, ja, te Švedi. Ja, pa. Pa verjetno je bil v nekem Volvo, tukaj imel dobro gretje in tako naprej. Čeprav ne, 2 meseca ne moreš gretje z avtomobilom, mislim. Ja, verjetno res. To zmanjka vsega. Ja, tam sem pa tja, ko te res zazeve, ga malo vžgeš. Ampak, če bi ga lahko vžgal, potem bi se najbrž tudi... Jah, verjetno ne. To slišalo ven iz... Kako je sploh prišel v ta kup snega, da ne razumem... Mogoče je zapeljal s teste... Opazili so ga pol ta kup eni na teh snežnih sanjih, ja. Snowmobilers, no. Ne vem, po moje so to snežne sanji, ne. Zdaj to prevajam iz angliščine. Snežni skuter. So najprej mislili, da je avto pač pokvarjen od nesreče pa to, ne. Dokler niso malo odkopali enega okna in ga videli. No, ampak kako pa je pristal?
To pa ne piše. To me zanima, kaj kar plaz ga je zasul. Lahko da je imel manjšo nesrečo, lahko pa da je bilo tako obilno zasneženo, da avto ni moral ven spraviti ali pa kaj takega. To pa ne piše. Se bomo še kdaj drugič posvetili tej zgodbi. Sploh, če bo padal sneg. Ampak vidiš, če živite ne, v razmerah, kjer lahko pade veliko snega in se temperature lahko veliko spustijo, tudi tale žovna pride prav, ne, pride prav tudi v avto morda. Ja, to je pa res, to je pa res. No, ni, Razen, če bi v Unipolu agenciji, ki te žovne nadzorujejo, tako je tukaj en signal na eni cesti, pa tako, nekomu je šla žovna na živce, pa je vrlo. Je že v redu. Tako da žovna ni nikoli odveč. Takšna ali drugačna, ne? Tudi tiste žovne so lušne. Ja. Ta prave. Pri nas rečemo, da se pije, da nekdo pije kot žovna. Ja, zakaj? Tudi ta izraz, piti kot žovna, kaj se one cejo, ali kaj? Ja, prav veliko v tisto žovnasto telo ne morejo spraviti po moje. Mogoče zato, ker piči pijejo tako, ne, da vzanejo. Mogoče res tako, ja, mogoče zato. Ne vem, bomo pa mišli zdaj, kako bi šla pa žovna v oglase? Ja, tako. Tako, kot je še v rok, ja. Mi gremo v oglase, po oglasih pa še promet in vreme za rokom. Z žovno rokom, se gledamo. Se gledamo. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Servirna deska. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, iz navadne robinije ali trnate gledičevke izrežemo desko in nogice. V nogice in desko najprej zavrtamo luknje. V luknje nanesemo lepilo, ustavimo moznike in desko ter nogice stisnemo s ponami. Desko in noge še pobrusimo ter naolimo z oljem za lesene površine, ki bodo v stiku s hrano. In voilà! Servirna deska. Primerna za klobase, sire in ostale delikatese. Dobrodošli nazaj, takole še v naš zadnji segment naše jutranje dopoldanske oddaje in kot vedno je čas, da izvemo, kako je na cestah in kako je? Z remenom. Tako je, Maša, in to najbolje ve kdo? Rok Škrlep, danes. Še kar lep. Še kar lep. Danes je še kar lep, no. Tudi kot žovna. Ja, res je, res je. Ja, torej, najprej si pogledamo torej, promet, kar nekaj informacij je. Prometna nesreča ovira promet na Podravski avtocesti med predorom Cenkova in priključkom Sveti Juri Obščavnici proti Murski Soboti. Zaradi prometne nesreče je promet oviran tudi na Mariborski vzhodni obvoznici med priključkom Maribor vzhod in pokritim vklopom Malečnik proti Šentilju. Predor karavanke na gorenjski avtocesti proti Avstriji občasno zapirajo zaradi kontrole na avstrijski meji, zato je na naši strani nastal 4-kilometrski zastoj tovornih vozil, vozile pa so na odstavnem pasu. Na Štajerski avtocesti med priključkom Pesnica in prehodom Šentil proti Avstriji pa je nastal 6-kilometrski zastoj tovornih vozil.
Na Vipavski hitri cesti med razcepom Nanos in priključkom Ajdovščina piha burja prve stopnje, zato je prepovedan promet za počitniške prikolice, luka in hladilnike ter vozila s ponjavami do 8 ton. Še opozorilo, predvsem v severni polovici Slovenije je ponovno začelo snežiti, zato previdno preverite pa tudi prevoznost cest, nekateri prelazi, med drugimi tudi Vršič, so zaprti, pri nekaterih pa je obvezna uporaba snežnih verig. Če ne veste, kako jih kako namestite zimske verige, lahko v studiju tudi vprašate našega Luka za nasvete, ki so mu jih seveda dale brhke gorenke. Tako. Tako je, Luka, kar pišete nam na info@tvlj.si in dobili boste od Luke poseben posnetek, kako nadeti verige. Verige, ne, kako se nastaviti. Kako se nastaviti brhkim gorenkam? Da privlačiš pozornost, da je to tako, joj, tukaj bom kar zmrznil, če mi nihče ne pomaga. In ko pridejo jim Luka, pove še kakšno zgodbo o švedskih. Ja. A veste, da na Švedskem leta 2012. Veste, rešile ste me pred usodo tega človeka. Dokaj bi kar zmrznil. Mislim, da me morate odpeljati kar domov in zaviti v toplo deko. Najbolje se pa greje telo ob telo, ne, če smo že pri tem. Ne. Ja. Zato jaz sploh opazim, kako prav pridejo v tem letnem času, ne. Ko je tako bolj hladno, kakšni hišni ljubljenčki. No, ja. Res je. To je pa res. To je pa res. Kužeki, mački. Tako, kaj imaš to? Termofor? In pol, tako, in pol izpod pulovare. Tako, mjau. Pa tako, nisi rekel, da imaš termofor. Se imam termofor. Živi. Pač to je moj muci, ime mu je termofor. Kličemo ga tudi termi. Ko je zdaj res pridel. Dobro. Kakšne pa bodo temperature, Rok, bo se potrebno zatekati k mačkam po zatočišče in podobno? Jah, no, seveda. Mačke so vedno dobrodošle, ne glede na to, kakšna je temperatura. Bodo pa tam nekje malo nad ničlo, pa vse do 5 stopinj, recimo. Bo pa danes dopoldne oblačno z občasnimi padavinami. Meja sneženja se je ponekod spustila do nižin, kot sem že omenil, sploh v severnem delu Slovenije. V Ljubljani pa, ja, nažalost, snega ne bo. Bo pa s prestanki deževalo vse do večera. Po napovedih bi moralo čez kakšno urico ali dve tudi v Ljubljano spet malo pokapljati. Na Primorskem bo pihala šibka do zmerna burja, ponekod v notranjosti in pa bo pihal severovzhodni veter. Jutri bo pretežno oblačno in ponekod megleno, nekaj jasnine bo le na Primorskem. Predvsem na jugu lahko nastane kakšna ploha, temperature pa tudi nekje malo nad ničlo. Še opozorila, danes na jugozahodu lahko nastane kakšen močnejši naliv, zjutraj pa je morje tudi nekje prestopilo določene bregove obal. Tako. Zaradi obilnega sneženja bom pa še enkrat opozoril, da je v julijskih Alpah predvsem povečana nevarnost snežnih plazov. V petek in soboto bo prevladovalo oblačno in ponekod megleno vreme, občasno bodo še manjše lokalne padavine. Ja, tako še zadnjič danes, torej promet in vreme, sedaj pa vračam besedo v studio, da zaključita tole današnjo oddajo. Tako, hvala, Lokne. Če gremo v hribe, kjer je možnost plazov, ne, predvsem ne smemo imeti tega, jo, zdaj sem pa na vrh hriba prišel, on tako, lepa si Slovenija, ali pa nekaj za jodlat. O, juhu, To je bil zadnji jodel, ki ga je kdaj ta človek izustil. Ja, to bi bil njegov zadnji jodel, a hvala Bogu, je imel žov. Žovno je imel. Rok, hvala za promet in vreme. Ja, z veseljem. Hvala vama za družbo. In za vse informacije, za to, da si bil tudi žovna, ko je bilo potrebno. Ti si tako pripraven za vse. Tak švicarski Rok. Evo ga, žovna odhaja. Čeprav žovna, ja, zdaj že šel, dobro. Žovna? Hotela sem, da bi še prikazal, kako žovna. To lahko pa midva, ne? Pije. A ja, Ne, tako dela žovna po... Tako zelo hiter dela, ne moramo... Ja, ne moramo tako hiter. Tako dela, ja, tako... Tako, ni vrtalni stroj, ampak je pneumatski vrtalni stroj.
Na šopa, to žal. No, na šopali pa bomo tudi mi jutrišnji program. Ne? Jutri imamo polno enih zanimivih gostov tudi, pa lahko malce omenimo, da veste, kaj tudi jutri pričakovati. Tako, da vas povabimo k ogledu. Ja, najprej pride k nam v gosti pevka in tudi igralka v muzikalih, Leja Barta Pesek, predstavila nam bo pa svoj novi singel, svoj novi videospot za pesem Bistvo. Izvedeli bomo, kaj je v bistvu za njo bistvo. Zanimivo. Potem pa Breda Krašnja, Zveza prijateljev mladine, se bomo pogovarjali, kako lahko v teh časih pomagamo. Ja, tako je. Ona je generalna sekretarka celo tako, da bo vedela, kako štimajo zadeve pri Zvezi prijateljev mladine. Zelo dobro sodelujemo z njimi, tudi včeraj smo imeli gostjo iz Zveze prijateljev mladine Ljubljana Polje Moste, Anito Ogulin, s katero smo že večkrat govorili, tako da dobro sodelujemo z njimi. Potem pa se bomo odpravili na teren do Janje Rozman in Janeza Bogataja. V doktor Janez Bogataja. Doktorja Janeza Bogataja, pardon. Pa največ je v slovenski hrani. O slovenski hrani in kako se je spreminjala skozi čas, ne? Tradicionalna slovenska hrana, tako da to bo zelo, zelo zanimivo. Potem pa še šport za konec. Predstavnik košarkarskega društva Slovan, Rok Helikstein, bo prišel k nam v goste in bomo še malce se pogovorili o košarki v Ljubljani. Nimamo samo Olimpije, imamo tudi Slovana. Ne? Seveda, Slovan, lepo je na Slovanu, ne? Tam so tudi do ravno tebe, kar malce prenovili. Slovan, ne? Košarke učil. Tako da, drugače, Perološine, drugače bolj iz teh koncov doma. Vendar ja, na Slovanu je vedno lepo športati, športni park Slovan je tudi dobil novo vadišče zraven, ne, telovadni otok, ali kako se telovadni tudi otok? Ne? Lep pozdrav, gospod. Tako, dober dan. Da, tako, včasih nas pa tudi kdo pozdravi in pogleda. O, pomahal je. Pomahal je. In mi bomo tudi vam pomahali v pozdrav in tudi seveda adijo. Adijo, se gledamo jutri ponovno od 8 do 11 ure. Seveda pa ne pozabite, da imamo tudi program Popovdan ob 17.00. Danes bodo na vrsti Nepremičnine. Se gledamo. Se gledamo. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec.